Start podcast. The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Torej, lepo pozdravljeni iz podjetja Housing. Moje ime je Marko Kužner in bom vaš vodja skozi tale webinar. Se pravičujem za malce pozno začetek. Mi smo malo težav z kamero pa z mikrofonom, ampak zdaj smo to uredili, tako da gremo s polno paro naprej. Torej, namen tega tečaja je v bistvu predstaviti neke osnovne značilnosti Worda oziroma predvsem kaj Word zmore in predvsem kaj lahko potem pri, bi rekel, udeležbi na polnem tečaju od tega odnesete. Neke trikce, neke nasvete vam bom pokazal, več ali manj boste pa videli, no, da Word je zelo uporaben, predvsem tale verzija 2.13, na kateri bomo danes delali, ima neki novosti. Pa gremo kar lepo po vrsti. No. Zdaj, delali bomo 3, 4, 5 stvari in sicer lepo po vrsti bi začeli mogoče kar z eno izmed stvari, ki je v Wordu zelo, zelo pomembna in sicer ustvarjanje oziroma ustvarjanje seznamov oziroma označenih oziroma številčenih seznamov. Jaz sem vam zdaj pokazal, kako se naredi v bistvu en oštevilčen oziroma označen seznam. Samo da malo popravim tole, da boste kaj videli. Torej, ko v Word upisujete, lahko seznam napišete vnaprej, pa ga potem označite. Zdaj označenje pomeni, da pač recimo napišemo to v obliki ali ne. Druga varianta pa je, da ko se odločite, da boste seznam začeli pisati, da ga že kar takoj vnaprej pripravite seznam oziroma poveste Wordu, da ga vklopi recimo ali ne. Zdaj pa kako to narediti? Mimo grede, dajmo se dogovoriti, da torej, Word od leta 2.7 naprej oziroma od verzije 2.7 naprej uporablja nov uporabniški vmesnik in sicer ukazi so razporejeni na zavihke, ki jih vidimo tukaj gor, torej, da to teka osnovno ustavljanje in tako naprej. Potem znotri teh zavihkov vidimo posamezne skupine ukazov, recimo v zavihku osnovno je to skupina odložišče, pisava, odstavek in tako naprej. In znotri teh skupin potem vidimo v bistvu posamezne ukaze, ki se nahajajo v posamezni tej skupini. Zdaj, to so ukazi, ki so pač vnaprej pripravljeni, ki so najbolj pogosto uporabljeni. Če pa ima posamezna skupina še kakšne dodatne ukaze, pa recimo kot tukaj pri skupini pisava, vidimo en štirikotnik v desnem spodnjem robu in puščica, ki kaže dol in če kliknemo to, se odprejo še dodatne možnosti nastavitev. Zdaj, če bomo prišli do kakega problema oziroma težave, ki bi morali rešiti z dodatnimi ukazi, bom jaz tako to sprot povedal. Torej, povem vam pa, da bomo, ko bom govoril kakšni ukazi, kako prije do kakšnega ukaza, bom povedal, aha, ok, v tem pa tem zavihku se nahaja v tej pa tej skupini ta pa ta ukaz. Ok, zdaj pa gremo lepo po vrsti. Seznam, v prvi fazi bomo pripravili seznam, ki je v bistvu še ne napisan, ampak ga bom jaz začel zdaj pisati in ga bomo kar takoj vklopili. Brez, da bi najprej napisal seznam, bomo lepo preprosto prvo stvar napisali in želim, da je prva alineja, pisali bomo pa namreč slovenske pisatelje, pa njihova dela. Zdaj pa slovenski pisatelji bi želel, da so kot v bistvu glavna alineja našteti po vrsti, potem njihova dela bi si pa želel, da so v bistvu podrejeni v seznamu in torej, pri slovenskih pisateljih bi želel alineje, minuse, pri njihovih delih bi si pa želel, zdaj pa, da bom malce ekstravaganten, sicer tega nikoli ne boste uporabili, gre se pa za to, da vidite, kako prijemo do posamezne oziroma ločene oziroma oznake, ki je ni v Wordu vnaprej pripravljene. In bi si želel, da bodo njihova dela torej označena z vprašajem, torej znakom vprašaj. Zdaj pa, kako to narediti? Če se odločimo, da bomo seznam začeli pisati, pa da bo prvi nivo označenega seznama, recimo alineja minus, preprosto stisnem v tipkovnici minus in pritisnem preslednico. A vidite, Word samo od sebe zazna,
da bi želeli v, torej vpisovati seznam in ustvari rahu zamik, poleg tega vam pa ponudi takole strelo, kjer lahko s klikom na tale trikotnik mu poveste, da če ne želite, da bi ta minus predstavljal prvo oznako oziroma alineja, lahko stvar razveljavite. In če zdaj jaz to naredim, vidite ta torej seznam kot vnaprej pripravljen oziroma avtomatiziran, ni več vklopljen. Pa bom jaz to zbrisal, pa še enkrat torej do minus pa presledek. Še ena stvar, kako vemo, da so seznami oziroma da je označevanje vklopljeno, tole v zavihku osnovno, v skupini odstavek, se je vklopila tale ikonca, lejte, tule gor, kjer je v bistvu, če se postavim na njo, se mi prikaže, kaj ta ikonca pač ponuja in to so oznake, torej oštevilčen oziroma označen seznam. In zdaj, če začnem jaz pisati, lepo pa rečemo, da bo prvi, ki ga bomo našteli, Ivan Cankar. In ko stisnem Enter, da gremo naslednjo vrsto, se seveda ta seznam ohrani. Torej, če bi zdaj jaz napisal naprej Primož Trubar, pa še naprej, recimo Anton Aškerc in tako naprej, vidite, seznam v bistvu ostane vklopljen. Zdaj pa, kako odstraniti to označevanje, če smo recimo zaključili z vpisovanjem seznama, stisnemo Enter in zdaj za Antonom Aškercem ne bi želel jaz nobenega izmed naših pisateljev več našteti, ampak bi preprosto želel vklopiti, torej izklopiti sezname in naprej pisati tekst. Preprosto stisnem še enkrat Enter, seznami se izklopijo in karkoli zdaj pišem naprej, je v bistvu napisano kot navaden tekst. Ok, zdaj bom pa jaz tole zbrisal, pa bomo od Ivana Cankarja želeli našteti kakšno njegovo delo. Zdaj pa to delo, dela od naših pisateljev, bi si želel jaz narediti tako, kot sem rekel, v podrejenem položaju in z oznako vprašaj, zdaj znakom vprašaj. Kako zdaj prideti v bistvu do drugega nivoja? Možnosti imamo dve. Stisnemo Enter, tako da pridemo v naslednjo vrsto. Potem pa ena varianta je klik na tipko tabulator, da nas pomakne Word v bistvu en nivo noter, a vidite, tudi zamik naredi za en nivo noter. Bom pa razveljavil to, možnosti za razveljavitev sta spet dve, torej klik na tole puščico, razveljavi ali bližje se med prikovnici Ctrl-Z. Torej druga varianta, kako prideti en nivo bolj noter v Wordu, je pa na zavihku osnovno, v skupini odstavek, vidimo tele dve ikonci. A vidite, leva zmanjšuje zamik, medtem ko desna ta zamik povečuje. In če kliknem desno puščico, se v bistvu zgodi isto, kot da bi stisnil tipko tabulator. Ok, zdaj pa vidimo, da je Word je vklopil tole prazen krogec. Smo pa rekli, da bi si jaz želel imeti pa noter vprašaj. Zdaj, kako zamenjati oznako posameznega nivoja pri označenih seznamih? Preprosto postavite, zdaj smo v nivoju, kjer bi želel spremeniti oznako, če slučajno niste, se postavite v nivo, kjer želite oznako spremeniti. Gremo spet na zavihek osnovno, skupina odstavek in tukaj, kjer vidimo ikonco, da je seznam vklopljen oziroma označevanje, kliknemo zdaj pa na trikotnik. In Word nam ponudi ene vnaprej pripravljene oznake, ki so najbolj pogosto uporabljene. Ampak vidite, da tukaj vprašaja ni. Tudi konec koncev, recimo, če bi si želeli imeti tukaj afno ali pa kakšnokoli drugo oznako, ki je tukaj ni, je treba iti to oznako torej poiskati. In zdaj možnost imamo seveda tukaj spodaj, vidite, ta zadnji napis določi novo oznako. Kliknemo na določi novo oznako, se odpre novo pogovorno okno in v tem oknu kliknemo ukaz simbol. Vidite, tudi slikco lahko daste noter, ampak zdaj bomo mi najdeli vprašaj. Torej, kliknemo na simbol in nam odpre v bistvu celo paleto znakov, ki jih lahko vstavimo noter kot oznako za ta naš nivo označevanja.
In zdaj vprašaj je tule. Torej, kliknem vprašaj, zberem spodaj v redu. Pa vidite, tukaj vidimo zdaj predogled, kako bo zadeva izgledala. Kliknem še enkrat v redu in ta prazen krogec se je samodejno spremenil v vprašaj. In zdaj, če začnem jaz pisati dela od Ivana Cankarja, recimo na klancu, ko stisnem Enter, da grem v novo vrsto, seveda ohranim nivo označevanja. In če zdaj napišem še kakšnega iz njegovih del, pa recimo tale, in bi zdaj želel zaključiti, mimo grede zmotil sem se pri tekstu, če damo desni klik na to besedo, ki jo je označil, nam ponudi možnosti, za kakršne misli, da bi bile pravilne, pa bom jaz tudi kliknil skodelica. In zdaj bi želel zaključiti z naštevanjem Cankarjevih del, pa bi želel dati noter oziroma vpisati naslednjega pisatelja, recimo Primoža Trubarja. Torej, ko stisnem Enter, seveda ostanem v tem nivoju seznama. In zdaj potrebno je prijeti nazaj na prvi nivo, torej, da bo Primož Trubar v nivoju Ivana Cankarja. Če stisnem še enkrat Enter, se postavim za en nivo nazaj. In če bi zdaj, če se spomnite, stisnil še enkrat Enter, seveda odstranim označen seznam. Tako da bom zdaj ponovil vajo, šel za skodelico kave, stisnil Enter, da se pojavi nov vprašaj, stisnil še en Enter, da pridemo v nivo, kjer opisujemo pisatelje in bom zdaj napišel noter Primoža Trubarja. Enter in zdaj spet en nivo noter, tabulator. Ali, smo rekli za vihek osnovno, skupina odstavek, puščica, ki kaže v desno. No in zdaj bom napisal dve njegove deli. In če bi želel zdaj še dati tretjega pisatelja, spet Enter, pa še en Enter, da napišem recimo še Antona Aškerca. Torej, po tem principu naprej vklopimo označevanje, tako da stisnemo recimo minus presledek. Lahko tudi kakšno drugo znako damo, recimo zvezdica pa presledek. In tako naprej. Torej, če ustvarjamo seznam iz začetka, ki je še bil nenapisan, smo ga ustvarili na ta način, kot sem zdaj pokazal. Zdaj pa pridemo do problema, ko pa je seznam že napisan, pa bi si želeli kasneje ga v bistvu narediti takšnega, kot je bil sedaj, torej označenega. Zdaj bom pa jaz samo tole, kar sem zdaj napisal, skopiral, malce niže, in bom izklopil obliko. Torej, dejansko bom poradiral ne vsebine, ampak samo obliko. Kako to narediti? Označimo, kar bi želeli pobrisati oziroma spremeniti obliko. Zdaj označite najbolj enostavno tako, da gremo v polje, ki je malce levo od napisanega besedila, da se tale miškin repek obrne v kontrasmer, torej v levo. In če kliknemo sedaj pred vrstico, ko je miškin repek obrnen v levo, se bo označila cela vrstica. Če jo označim, če jo z miško vlečem, se bodo označili seveda vse vrstice, odkot do kot sem vlekel. Ok, no in zdaj zavihek osnovno, skupina pisava, tukaj le desno zgori vidimo ukaz radirka, taka je narisana in če se postavimo na njega, se pojavi ukaz počisti celotno oblikovanje. In če jaz to kliknem, se oblika nastavi na takšno, kot je bila na začetku, ko sem Word odprl. Torej, ni se odstranil zdaj samo označen seznam, ampak se je spremenila, če bi imeli mogoče drugačno pisavo, bi se spremenila tudi pisava na začetek na črno, velikost pisave, slog in tako naprej. Ok, no in zdaj imamo tukaj napisan seznam, ki bi ga želeli spremeniti v označen seznam.
Zdaj, kako to narediti? Videli smo pa, da Ivan Cankaj, Primož Trubar in Anton Žnaškerc bodo prvi nivo, njihova dela bodo pa drugi nivo. Zdaj, v prvi fazi preprosto moramo narediti vse napise v prvem nivoju. Torej, označimo seznam, ki je že nekje pripravljen napisan in samo na zavihku osnovno skupina odstavek kliknemo na trikotnik pri ukazu oznake in zberemo tisto oznako, ki jo želimo pač temu seznamu dati. Pa bom zdaj za primer zbral jaz te tele črne pikce. Kliknem črne pike. A vidite. Seznam se označi, zaenkrat so vsi v istem nivoju in še smo zadovoljni s tem v redu, ampak mi nismo zadovoljni, zato ker bi želeli dati njihova dela v bistvu en nivo nižje, torej bolj noter, narediti kot podrejen del seznama. Kako to narediti? Zdaj pa je potrebno označiti tiste zapise, tiste vrstice, ki bodo en nivo bolj noter. Kako to narediti? Zdaj pa treba označiti stvari, ki se ne držijo skupaj. Stvari, ki se ne držijo skupaj, označujemo tako, da stisnemo tipko Ctrl in jo držimo med tem, ko stvari označujemo. Prva stvar, ki jo označimo, je vedno brez kontrola. Torej, če smo se odločili, da bomo najprej označili od dna klancu do skodelica kave, te tri vrstice se držijo skupaj, zato se spet postavim levo od tega seznama, da se miškin repek obrne v levo, stisnem levi miškin gumb in vlečem do skodelice kave. Zdaj pa, če bi vlekel kar naprej, bi se zraven označil še Primož Trubar, pa abecednik, pa katekizem in potem na koncu Anton Žnaškerc. Ampak tega ne želimo, zato ker Primož Trubar je seveda pisatelj in želim, da ostane v prvem nivoju. Zato bom jaz označil do skodelice kave. Zdaj pa naslednja stvar, ki jo je seveda treba označiti, je abecednik. Se postavim v vrstico, kjer bom označil abecednik, ampak če zdaj stisnem kar z levim miškinim gumbom, se bo seveda tisto, kar je bilo zgoraj označeno, odznačilo. Zato se postavim, zdaj sem pa označil najprej spodnji del, se postavim tam, kjer bom začel označevati prvo vrstico in predno stisnem levi miškin gumb, stisnem na tipkovnici in zadržim tipko Ctrl. In zdaj, ko držim tipko Ctrl, stisnem levi miškin gumb, začnemo označevati in te vrstice, ki sem jih sedaj označil, so se seveda dodale pri označevanju tistemu, kar sem označil prej. Ok, no in zdaj bi želel seveda to, kar imam označeno, prestaviti za en nivo bolj v notranjost. Isto je kot takrat, ko smo vpisovali na roke seznam, zavihek osnovno, skupina odstavek, zberemo tole ikonco, ki kaže desno in Word samodejno prestavi vse, kar je bilo označeno v drugi nivo označevanja, torej premakne napisano bolj proti notranjosti strani in spremeni oznako. In zdaj, če bi želeli spet spremeniti oznako, vsem seveda v drugem nivoju, imamo še že besede oziroma zapisano označeno, spet stisnemo v zavihku osnovno skupina odstavek na tale trikotnik pri oznakah in izberemo recimo kakšno drugo oznako. In pri teh seveda se spremeni oznaka pri vseh v drugem nivoju. Ok, zdaj pa gremo še korak naprej. Zdaj pa jaz želel pri glavnem nivoju označenega seznama, torej pri pisateljih, spremeniti oznako. Pa brez tako, da bi najprej označil, bom spremenil pisavo oziroma oznako pri Ivanu Cankarju. Poleg oznake bom spremenil še velikost pisave pa barvo pisave. In potem bi si želel, da bo ta oblika, torej ne samo oznake, ampak tudi pisave, da bi to obliko prenesel še na ostale pisatelje. In grem lepo po vrsti. V prvi fazi bom spremenil oznako. Torej spet zavihek osnovno, skupina odstavek, kliknem na tale trikotnik, in bom zbral recimo tole oznako. Zdaj, kot vidite, oznake pri glavnih nivojih se samodejno spremenijo.
Zdaj pa druga stvar, ki bi jo želel, je pa spremeniti barvo in velikost pisave. Torej, če želim spremeniti barvo pisave pri Ivanu Cankarju, ga označim. Spet sem šel pač levo od tega zapisa, da sem označil celo vrstico. In zdaj bom spremenil velikost pisave, recimo na 14, pa rdečo barvo pisave bi želel. In zdaj bi želel točno te nastavitve, kar se tiče oznake so tako samodejno se popravile, velikost in barvo pisave, bi si pa želel prenesti tudi na Primoža Trubarja, pa Antona Aškerca. In v ta namen obstaja v Wordu tako imenovan preslikovalnik oblik. Preslikovalnik oblik, drugače povedano, skopira obliko tistega teksta, ki ga označimo, in jo prenese, torej samo obliko, prilepi samo obliko, kasneje na tist tekst, ki ga označimo. Zdaj pa da vidimo, kako to deluje. Torej, Ivan Cankar, oblika Ivana Cankarja mi je všeč, tako oznaka, kot velikost pisave, kot zamiki. Torej, kliknem, da označim Ivana Cankarja in preslikovalnik oblik je ukaz, ki se nahaja na zavihku osnovno v skupini odložišče. Vidite tale čopič v desnem spodnem kotu te skupine odložišče. Če jaz ta čopič kliknem, zgleda kot, da je vklopljen. Če se postavim v tekst, se nam pa poleg te črtice, ki jo poznamo v Wordu, tako, zato da kliknemo noter, da lahko pišemo, pojavi zraven tudi en takle čopič. In zdaj, če označim, torej tisto, kar bom zdaj označil, se bo nastavilo na isto obliko kot tale naš Ivan Cankar. Pa da vidimo, kako to zgleda. Če zdaj bi pa rad označil seveda celo vrstico, torej celotnega Primoža Trubarja, ne samo ime po primek, ne samo recimo ime ali primek, in če želimo označiti celotno vrstico, se seveda postavimo pred njo, da se miški ne lepek obrne, in če kliknem jaz to, se, vidite, celotna ta vrstica nastavi na isto obliko, kot jo ima Ivan Cankar. Zdaj, kot vidite, se je preslikovalnik oblik izključil, zato, ker je pač prvič, ko kliknemo preslikovalnik oblik samo enkrat, ga lahko tudi uporabimo samo enkrat. Če pa preslikovalnik oblik dvokliknemo, torej zdaj spet oblika Primoža Trubarja mi je všeč, dvoklik na preslikovalnik oblik, in recimo, če zdaj označim še Antona Aškerca, se nastavi na to obliko, ampak če ste pozorni, preslikovalnik oblik tukaj le zgori, vidite, ostane pa vklopljen. Kar pomeni, da če bi jaz imel naštetih še 10 različnih avtorjev oziroma naših pisateljev, bi lahko z dvoklikom na ta preslikovalnik oblik to obliko ohranil do takrat, dokler je ne izklopim. Torej, recimo, za primer, če jaz označim zdaj še vrstico Pohujšanje v dolini Šent Florijanski, se tudi ta oblika nastavi na želeno, torej skopirano obliko. A vidite, preslikovalnik oblik ostane vklopljen. Zdaj, kako ga izklopiti? Ker zdaj pač recimo, da smo uredili oziroma spremenili obliko tistemu, kar bi želeli spremeniti. Varianta je spet klik na ta preslikovalnik oblik gor, da se pa ne rabimo premikati z miško v osnovno orodno vrstico, torej v trak. Lahko stisnemo tudi tipko Escape. Escape, a vidite, in ta oblika, torej preslikovalnik oblik, se izklopi. In zdaj, če bi želel tole Pohujšanje v dolini Šent Florijanski spremeniti nazaj v isto obliko, kar pomeni ne samo velikost pisave, ampak tudi oznako in nivo označevanja, označim recimo na klancu, ki je oblika, ki jo želim imeti, kliknem preslikovalnik oblik in označim vrstico, ki naj se nastavi na tako obliko, kot smo želeli imeti. Ok. Torej, zdaj smo spoznali, kako ustvarjati označene sezname v Wordu na dva načina. Prvi je z vklapljanjem seznama takoj, ko ga začnemo pisati. Torej smo rekli, kliknemo recimo minus pa presledek, se vklopi samodejno označevanje. Druga varianta pa je, da je seznam že nekje napisan in ga označimo in naknadno vklopimo
torej označen, želeno oznako tega seznama, popravimo tudi nivoje. Ok, torej, kaj se da še v Wordu narediti, kar se tiče označevanja seznamov? Seveda se da sezname tudi oštevilčiti, namesto oznak bi tukaj imeli številke, torej zavihek osnovno skupina odstavek, ta druga ikonca, pogledajte tu zgori, 1, 2, 3, vidite, imamo naprej pripravljene neke oštevilčene sezname, obstajajo pa tudi večnivojski seznami, to je pa tale ikonca tule zraven, a vidite, imamo pa lahko tale bi, recimo, lahko bil primeren za označevanje. Več o tem pa seveda na tečaju Worda, ki verjamem se, ga boste udeležili. Ok, zdaj pa naslednja stvar, ki jo gremo početi, je delo s slikami. Mimo grede, če ima kdo kakšno vprašanje, naj kar napiše, bom z veseljem odgovoril. Sicer gremo pa naprej, zdaj bom jaz zaprl tale Word dokument, ker ne rabimo več tega seznama, ga ne bom shranil. In zdaj bom odprl v mapi Word webinar, imam cel kup slikic in eno Wordovo datoteko in sicer Slovenija osnova, pa jo bom kar odprl. Ok. Tale tekst je v bistvu skopiran iz Wikipedijine strani o Sloveniji. Zdaj bom pa jaz to, torej tekst, zaenkrat je samo tekst, ni slik, nič ni urejeno, naslovi so enako veliki kot navaden tekst, in bi se želeli mogoče tole malce oblikovati. Zdaj pa prva stvar, ki jo bomo naredili, je to, da bomo dodali noter kakšno sliko ali dve. Zdaj pa kako to narediti? Torej, odprl vam bom samo tekst, torej stran, spletno stran, kjer odkoder je to bilo vzeto, da boste videli približno, kako bi želel dati kakšno posamezno sliko v Word. Če se zapelje malce niže, torej v poglavju geografija, vidimo, da je noter slikca relief Slovenije, pomaknjena na desno stran, tekst jo seveda obliva. Če gremo še malce naprej, pri poglavju politika in uprava, vidimo, imamo predsednika Republike Pahorja in predsednika vlade Mirota Cerarja, ki sta v bistvu teksti obliva, zložena sta pa v isto višino, pa eden zran drugega sta. In zdaj se bomo pogledali, kako v bistvu slike pripraviti do tega, da bodo lahko stale ena zran druge, da jih bo tekst oblival, da jih poimenujemo konc koncov in tako naprej. V redu. Zdaj pa tako, torej to je tekst, ki ga želimo obdati slikami in zdaj tule smo videli, če se spomnite, pri poglavju geografija je bila noter slikca relief Slovenije, tudi tukaj spodaj piše relief Slovenije in zdaj kako vstaviti v Word posamezno sliko in kako jo potem oblikovati. Klik, torej prvi korak pri vstavljanju slik je klik na mesto, kamer bomo sliko vstavili. Zdaj pa kako sliko vstaviti? Zavihek vstavljanje. A vidite, imamo v skupini ilustracije prvi ukaz in sicer piše slike. Če kliknem jaz slike, se mi odpre pogovorno okno, vstavi sliko in zdaj moram seveda najti mapo, kjer se ta slika nahaja in zdaj ta mapa je pri meni na zavihku, torej v mapi na mizje, v mapi Word webinar. Dvoklik na to mapo. Zdaj pa slikca ima enako ime, kot tukaj piše, relief Slovenije, torej bom malce šel malo nižji,
lahko tudi z miško. Vidite, in tukaj je slika Relief Slovenije. Kliknem vstavi in slika se vstavi v tekst v Word, točno na tisto mesto, kjer sem stal in sem jo želel vstaviti. Zdaj pa tako, ko vstavite slikco, dobimo v traku nov zavihek in sicer vidite, tukaj piše zdaj oblika. Tule zgor je eno tako levijolčno okno, kjer, če bi bilo dovolj prostora, bi pisalo orodja za oblikovanje slik in v tem orodju za oblikovanje slik se nahaja torej zavihek oblika in v tem zavihku oblika imamo možnosti urejanja teh naših slik. Če kliknem jaz ven iz slike, torej nekam v tekst, seveda ta orodja zginejo. Če kliknem nazaj v sliko, se spet pojavijo. Zakaj je tako? Zato, ker če smo nekje v tekstu, ni nobene potrebe potem, da bi imeli zraven še orodja za slike, ker ne urejamo trenutno slik. Torej, če kliknem jaz v sliko, se nazaj pojavijo orodja za slike z zavihkom oblika. Ok, zdaj pa kako, kaj in kako s to sliko narediti. Prva stvar, ki bi si jo želel narediti, je, recimo, da sem se zmotil, kam sem sliko postavil, pa bi jo želel prestaviti. Kako to narediti? Postavite se nekam v Word, kliknete na sliko in zdaj, a vidite, ko smo na sliki, se tale bel miškin repek spremeni v tale križec. In če zdaj sliko primem in jo nesem okol, jo bom seveda prestavil. No, pa recimo, da jo bom dal tukaj na mes. Ok. Zdaj pa en problem oziroma eno lastnost te slike lahko vidite. Če jaz kliknem malo ven, v tekst, vidite, slika se je ostavila točno tam, tja, kamer sem jo prenesel. Ampak še ena stvar, ostavila se je, v bistvu vidite, tekst ne obliva zdaj te slike, ampak sem sliko dejansko nesel med, v tem primeru E pa F. Zakaj tako? Privzeto je tako, da se slike v Word ustavijo kot, če si predstavljate, da bi že jaz želel napisati eno zelo, zelo veliko črko med E pa F. A vidite, tako, da bi tukaj napisal jaz takšen A. Bom zdaj zbral tule velikost pisave. 60. A vidite, bom napisal A. Zbral velikost pisave. 36 recimo. A vidite, in ta slika je izgledala točno tako, kot ena zelo, zelo, zelo velika črka. Torej, privzeto gledano se slike v Word ustavljajo kot velike, velike črke. Velike v smislu tega, koliko je pač slika velika. Kako zdaj to spremeniti? Kako nastaviti, da bo tekst dejansko obljiv to sliko? Torej, recimo, če jaz sliko nesem v poglavje geografsko leži Slovenija in jo postavim sem, a vidite, je tekst na levi pa na desni strani. Če jo nesem še malce nižje, a vidite, kaj se zgodi. Zdaj ga pa na levi pa na desni strani več ni, zato ker je spet to kot ena zelo, zelo velika črka. Torej, kako to spremeniti? Ko vstavite sliko noter, se vam desno zgoraj pri tej sliki pojavi ena taka ikonca. Če se postavimo na njo, kliknemo na njo, in pokažejo se na možne postavitve te naše slike. Kaj to zdaj dejansko pomeni, možne postavitve? A vidite, privzeto je nastavljena postavitev v vrstici z besedilom. In to je točno tako, kot je nastavljeno zdaj. Torej, kot ena zelo, zelo, zelo velika črka. In v tem primeru tekst ne obliva slike. Potem imamo pa spodaj, a vidite, tukaj piše z oblivanje besedila, na voljo 6 različnih možnosti oblivanja besedila. Pa gremo lepo po vrsti. Ta prva možnost, če se postavite na to možnost, je kvadrat. Če kliknemo kvadrat, vidite, kaj se zgodi. In zdaj, če jaz to sliko vozim okol, vidite, se sproti prilagaja tekst tej sliki, ki jo okol vozim.
Naslednja možnost oblivanja besedila je tesno, ki je zelo, zelo podobna kvadratu. Bom pa malce kasneje pokazal, kako to deluje na slikah, ki imajo kakšen del prosojen. Bom pokazal na naslednji sliki. Drugače pa stvar zelo, zelo podobna kvadratu. Prav tako tale ukaz skozi. No, potem imamo pa v drugi vrsti možne postavitve oblivanja besedila, imamo pa na voljo na vrhu in na dnu. Če pogledamo, ta postavitev je zelo, zelo, zelo podobna v vrstici z besedilom, pa vendarle tekst ni ob sliki, ampak je samo nad pa pod sliko. Naslednja možnost je za besedilom, a vidite, da nesete sliko v bistvu v ozadje, kot nek dodatek tekstu. Druga varianta pa je, da jo nesete torej pred in jo položite čez tekst. Kdaj to pride prav? Zdaj zagotovo, če se pa pojavi potreba, pa to veste, kako narediti. Ok, zdaj pa naslednja zadeva. Jaz bom zdaj nastavil to na kvadrat. In, a vidite, zdaj, ko je nastavljeno oblivanje na kvadrat, tekst obliva sliko. Pa še ena možnost je sedaj se pojavila. Ker slika ni več v postavitvi v vrstici z besedilom, je postala kot nekakšen objekt v Wordu. Prej je bila slika kot ena zelo, zelo velika črka, sedaj pa je postala v Wordu objekt. In ta objekt lahko mi vozimo okoli oziroma prenašamo okoli dosti bolj fleksibilno, kot pa če je nastavitev v vrstici z besedilom. Kako zato izgleda? Sliko prijemem, a vidite, in zdaj jo praktično lahko peljem, prestavim, kamer hočem. Poleg tega je pa tu, in to je novost v verziji 2.13, dodana ena super lastnost v Wordu, in sicer na vrhu vsakega poglavja, na vsakem robu, recimo tudi spodaj, na sredini strani, tako vertikalno kot horizontalno, se pojavijo tele zelene črte. In to so tako imenovani vodniki za poravnavo slik oziroma objektov v Wordu. Zakaj je to dobro? Zato, ker nam ti vodniki omogočajo postaviti sliko natančno, recimo na sredino strani ali na vrh posameznega odstavka ali recimo na desni rob. Zdaj, kaj je dobrega pri teh vodnikih? Ko pripeljemo sliko ali kateri drug objekt do tega vodnika, miška malce zastane. Sicer jaz lahko to sliko nesem še više, ampak med takrat, ko sem zadel ta zeleni rob, je potrebnega, da tako rečem, malce več truda, da to sliko potem prestavimo više. Kar je dobro, zato ker nam v bistvu Word omogoča postaviti sliko natančno na tisto mesto, kamer si jo pač želimo. Seveda lahko sliko postavite čisto poljubno kamerkoli, ampak če želite v bistvu slike postaviti v nekem urejenem smislu, recimo na vrh posameznega odstavka, lahko s temi zelenimi vodniki stvar zelo enostavno postavite. Ok. Zdaj pa naslednja zadeva, ki bi si jo želel pokazati, je kako spremeniti velikost slike. Zdaj, kot vidite, slika kot objekt v Wordu ima na posameznih robovih in tudi v posameznih kotih take bunkice. Štiri kotnike oziroma kvadratke. In če se postavite, recimo jaz bom zdaj šel na levi spodnji kvadratek, če se postavim jaz na levi spodnji kvadratek, Word, tale križec oziroma repek, spremeni v ikonco, ki kaže zdaj v tem primeru, vidite, dol, levo ali gor, desno. In kaj zdaj to pomeni? Če jaz to stisnem in zadržim levi miški gumb, se ta ikonca spremeni v tale, vidite, malo večji križ in zdaj z miško prestavljam levo dol in ustrezno povečujem sliko. A vidite, ker je nastavljeno pri oblivanju besedila možnost kvadrat, se tekst, s tem, ko jaz večam ali manjšam sliko, samodejno prilagaja.
Vidite, in tudi v tem primeru, ko sem prišel do spodnjega roba strani, je Word prikazal tale vodoravni vodnik za poravnavo in sicer na spodnjem robu strani. Pa bom jaz sliko malce zmanjšal. Takole. Možnost spreminjanja velikosti slike je seveda tudi na sredini posameznega roba, ampak če ste bili pozorni, ko sem spreminjal velikost slike v kotu, v levem spodnjem kotu, je slika ohranjala razmerje med višino in širino. Če naredim to tako, da grem recimo na levi rob, se pojavi ikonca, ki kaže zdaj v tem primeru levo pa desno, stisnem levi miškin gumb in začnem vleči levo pa desno, vidite se pa slika pači, kar pomeni, da samo večam oziroma manjšam širino, medtem ko višina ostane nespremenjena. Zdaj, če bi želeli to možnost izkoristiti, super, v večini primerov pa želimo ohraniti razmerje med širino in višino. No in zdaj, ker sem malce pokvaril to sliko, bom seveda ukaz razveljavil, tale konca tule gor razveljavi. Tako. Ok, zdaj pa mogoče še korak naprej. S tem, ko sem večal, pomanjšal sliko, sem jo seveda povečal in pomanjšal na želeno velikost, ki jo seveda tukaj vidimo. Ampak smiselno pa je, če delate kak uraden dokument, da so recimo slike, vse slike enako velike. Vsaj recimo po širini. In zdaj bi si jaz želel nastaviti recimo širino te slike na natančno 6 centimetrov. Zdaj, če to naredim s spreminjanjem velikosti na roke, torej z miško, bom seveda zelo, zelo, zelo težko zadel širino 6 centimetrov. Zato obstaja varianta, da na zavihku oblika, torej tem dodatnem zavihku od orodij za slike, to velikost nastavim seveda natančno. In velikost slike se nahaja na, torej zavihku oblika, v zadnji skupini velikost, vidimo tukaj zdaj dve ikonci. Zgornja nam pove višino te slike, spodnja nam pove pa širino te slike. In zdaj tukaj zraven so trikotnički, če jaz ta trikotnik pri širini spremenim na 6 centimetrov, se je velikost slike nastavila, torej širina nastavila na natančno 6 centimetrov, hkrati pa, če ste bili pozorni, bom jaz malo zdaj razveljavil, vidite, prej je bila slika 6,15 centimetra in višina 4,67 centimetra. In če zdaj spremenim jaz velikost, torej širino slike na 6, bodite pozorni, kaj se bo zgodilo z velikostjo, torej z višino. A vidite, tudi višina se prilagodi. Torej, privzeto je v Wordu nastavljeno, da se ohranja širina in višina posamezne slike. Zdaj pa, če bi želel jaz recimo sliko imeti široko pa 8 cm, bo tole klikanje, da pridem do 8 cm, trajalo zelo dolgo. Zato obstaja tudi varianta, da preprosto kliknete noter za želeno širino, se številka označi z modro, napišete na roke centimetre, ni treba niti centimetrov zraven, napišem jaz recimo samo 8, torej bi želel širino 8, stisnem Enter, torej tipko Enter in popravi se seveda širina na širino 8, hkrati pa, kot smo rekli, se ohrani tudi v razmerju višina, kar pomeni, da se je višina popravila v tem primeru na malce več kot 6 cm. Ok. Zdaj pa naslednja stvar, ki jih lahko slikami delamo, je obrezovanje. Sicer Word sam po sebi ni ravno najboljši program za obrezovanje slik, pa vendarle ponuja neke možnosti obrezovanja. Pa dajmo pogledati, kako se to naredi. No? In sicer, variant je več. Ena izmed njih je desni klik na sliko. Vidite, se zgoraj pokaže ukaz obreži. In če kliknemo ta obreži, se v robovih, torej na robovih in v kotih slik, pojavijo takile črni v bistvu pomožne črtice. In če se zdaj jaz recimo postavim v spet levi spodnji kot, se tudi tale moj križec od miške spremeni v tole črno, takole
črni L. In če zdaj stisnem levi gumb in vlečem, vidite, tukaj se pa razmerje ne ohranja. Tukaj lahko pa čisto po želji narišemo oziroma izrežemo sliko. Ampak gledajte, kaj se zgodi. Dejansko jaz bom zrezal sliko takole, pa takole, torej, da bom zrezal tole našo kuro ven, takole. In če zdaj stisnem nekam v tekst, vidite se pa ta slika zdaj dejansko obreže. Ne samo, da sem spremenil velikost slike, kar dejansko sem jo, ampak se ta slika tudi obreže. In zdaj, če bi želel recimo spet velikost 8 cm, torej širina, stisnem na sliko, da se pojavi ukaz, torej zavihek oblika in tukaj v širini nastavim 8 cm, da se slika ustrezno razširi. Zdaj v to sliko primem, a vidite, pa jo spet prestavim v desni spod, torej v desni zgornji kot, kar se tiče tegale odstavka, kjer piše relief Slovenije. Ok. Zdaj bom pa jaz razveljavil ukaz obrezovanje slik, zato da pridem na izvorno velikost. Kake so še druge možnosti obrezovanja? Spet, če bi želeli, če ustvarjamo en uraden dokument, bi si želeli, da so recimo slike vse enake. Ne samo po velikosti enake, ampak recimo, da so tudi v razmerju širine in višine enake. In Word nam omogoča obrezovati slik ne sam na roke, ampak tudi v tako imenovano razmerje širine in višine. Kako to narediti? Zdaj pa ne bo šlo drugače, kot da kliknemo v sliko, gremo v zavihek oblika od slik in se postavimo spet v skupino velikost, kjer lahko kliknemo na ukaz, točno tam, kjer piše tekst obreži sliko. Če jaz to kliknem, imamo na voljo, a vidite, prvi ukaz je obreži, to je tako, kot da bi dali desni klik pa obreži. Ena izmed možnosti je pa tudi tale, pogledajte, razmerje, širina, višina. In Excel nam, pardon, Word nam omogoča izrezati, torej odrezati sliko v razmerju pokončno, torej da bo višina večja kot širina ali ležeče, torej da bo širina večja kot višina. In zdaj bi si jaz recimo želel obrezati to sliko v razmerje 16:9. Torej, kliknem obreži, razmerje višina širina in kliknem tukaj za razmerje 16:9. A vidite, Word sam ponudi možnost oziroma odreže sliko v sredino in zdaj lahko to obrezovanje jaz premikam. A vidite, če bi želel recimo malce drugače obrezati, s tem, da mi ohrani razmerje, sem sliko sedaj prestavil, kot da bi jo prestavil nekaj v drug del teksta in recimo, da sem zdaj zadovoljen z obrezanjem, kliknem ven in slika se obreže v razmerje 16:10. Tudi pogledajte, če ste pozorni, zavihek oblika, spet, če pogledamo velikost, velikost slike je zdaj širina ostala 8, višina pa se je iz 6 pa nekaj zmanjšala na 4,5. Kaj nam to omogoča? Omogoča nam, da dejansko vse slike, ki jih ustavimo v Wordu dokument, pa ni nujno, da so enake, že same po sebi, obrežemo v eno velikost oziroma v eno razmerje, zato da dosežemo neko enakost oziroma neko obliko slike, ki bi si jo želeli. Ok, zdaj pa dajmo ustaviti še kakšno sliko, pa da vidimo, kako ukazi za slike tečejo čisto v praksi. No. Zdaj bom se predstavil na zavihek, torej na spletno stran od Wikipedije, kjer je pač opisana Slovenija. In torej v poglavju upravna delitev je tukaj le slikca zemljevid slovenskih občin leta 2007. Zdaj pa, če vidite, ta slika je, torej so v sami kuri narisane občine, okolje pa belo, torej okolje pa vse belo. In ta slika je sicer tukaj na Wikipediji, ne, ampak ustavljena, torej in narejena je tako, da je prosojna, torej kar ni narisana občina, torej to belo polje okolje je prosojno.
Zdaj bom pokazal, kaj to pomeni, oziroma kako različne postavitve, kaj različne postavitve pomenijo za prosojne slike. Torej, poglavje pravna delitev. Se postavim na poglavje pravna delitev, a vidite, tukaj ga imam. In tukaj je zdaj ukaz, oziroma napisano zemljevid slovenskih občin. Torej, se postavim na mesto, kjer želim to sliko, zavihek vstavljanje, skupina ilustracije, kliknem na slike in spet najdem mapo, kjer to sliko imam. Zdaj pri meni se je že odprla ta mapa Word Webinar in bom našel sliko zemljevid slovenskih občin. Kliknem Vstavi. A vidite, privzeto se je slika spet ustavila kot ena zelo, zelo velika črka. Torej, v postavitev je v vrstici z besedilom. Če spet, če jaz to prenašam okoli, vidite, lahko prenašam samo znotraj teksta, kot da bi eno veliko črko vozil okoli. Zdaj pa jaz bi želel, da to sliko oblije tekst. Smo rekli, ko vstavite sliko noter, se vam desno zgoraj pojavi tale ikonca možnosti postavitve in zdaj bom kliknil jaz to možnost postavitve. Pa bom nastavil kvadrat. A vidite, slikca se je oblila z besedilom, možnost postavitve kvadrat je pa vidite, da je tekst se oblil okoli tega okvira slike, ki ga vidimo. In zdaj, če to sliko jaz peljem seveda recimo desno zgoraj ali pa mogoče recimo na tale, na tole poglavje oziroma tale odstavek, se tekst lepo oblije. Zdaj pa, če pogledamo pa drugo možnost postavitve, spet bom kliknil tole ukaz postavitve, pa zberem ukaz tesno. Vidite, v tem primeru, ker je pa ta slika dejansko narejena tako, da je nepobarvan del prosojen, je pa ukaz tesno, torej postavitev besedila tesno, omogočil, da tisti del slike, ki je prosojen, Word zapolni s tekstom. In če zdaj jaz vozim to sliko recimo po tekstu, a vidite, kaj se zgodi. Torej, tekst dejansko oblije sliko praktično do tele kure. Torej, razlika med oblivanjem tesno in kvadrat je v tem, da oblivanje besedila kvadrat bo vedno oblilo besedilo okoli tega okvira, ki ga slika ima, torej okoli štirikotnika, ki se nariše okoli slike. Medtem ko bo tesno, v primeru, da so slike narejene prosojno, tako kot so te, tekst oblil in vstavil tudi v sliko noter. Ok, naslednja stvar pri slikah, ki je smiselna in pametna, da jo naredimo, je poimenovanje slike. Kako sliko poimenovati? Razlika je, ali smo na sliki nastavili možnost oblivanja katerokoli drugo kot v vrstici z besedilom. Torej, s tem, ker spremenimo možnost oblivanja, se seveda slika v Wordu torej nastane kot nekakšen objekt. Zdaj bom pa jaz pokazal možnost, torej kako označiti sliko oziroma nasloviti sliko, če je vstavljena noter kot v vrstici z besedilom ali katerakoli druga postavitev. Pa bom odprl nov Wordov dokument, bližnjica na tipkovnici je Ctrl-N. Ok. Odprl sem nov prazen Wordov dokument in bom vanj vstavil eno sliko. Torej, zavihek vstavljanje slike, pa bom zbral recimo eno sliko. Zbral sem sliko bleda. Pa jo bom malo zmanjšal, recimo širina, da bo 8 cm. Torej, slika, privzeto, kot sem jo vstavil zdaj, je vstavljena kot postavitev v vrstici z besedilom. Kaj to pomeni? Smo rekli, da je tekst neobliva. Zdaj, v tem primeru, ko teksta ni, to niti ni opazno. Kaj pa še omogoča ta postavitev, je to, da lahko sliko, če je torej vstavljena kot ena zelo velika črka, tudi oblikujemo kot tekst, predvsem, kar se tiče postavitve. Torej, če se postavim jaz na zavihek osnovno, imam pa seveda izbrano sliko, v skupini odstavek
obstajajo seveda ti ukazi za spremembo poravnave besedila. Ja, vidite, če jaz stisnem zdaj tukaj sredinsko poravnavo, se bo slika poravnala na sredino. Če stisnem desno poravnavo, se bo nastavila na desno stran. Tega nam, torej, če spremenimo postavitev, to seveda ni več možno. Ampak je pa toliko drugih dobrih lastnosti, če spremenimo postavitev, predvsem oblivanje teksta, da je to stvar, ki jo vzamemo v zakup. Ok, kako poimenovati sliko? Najbolj enostavno je to narediti tako. Desni klik na sliko in zberemo možnost četrto od spodaj na vzgor, vstavi napis. Klik. Ok. Nekaj nastavitev, kako se slike poimenuje. Torej, vklopi se pogovorno okno napis in tu zdaj mi nastavimo, kako bo ta napis pod sliko zgledal oziroma kaj bo seveda noter pisalo. Zdaj pa, če ste pozorni, tukaj najprej piše slika 1. Zakaj piše slika, zakaj piše 1? Slika piše, torej slika je oznaka elementa, namreč to pogovorno okno je enako, če poimenujemo recimo tabelo, če poimenujemo grafikon, če poimenujemo kakršnokoli enačbo, kakršnokoli objekt v Wordu, ki ga imamo. Torej, zakaj tukaj slika? Zato, ker imamo tukaj, vidite, pri možnostih pri oznaki nastavljeno slika. Če kliknem mesto trikotnik pri sliki, se ponudijo še neke dodatne možnosti. Vidite, zdaj v tem primeru naprej pripravljeno enačba, figure, image, tabela. Če nam ta napis ni všeč, recimo pa ni noben izmed teh, ki so na voljo, tudi ni všeč, imamo seveda možnost dodati nov napis. Kako to narediti? Vidite, tukaj imamo možnost nova oznaka. In zdaj, ko kliknem nova oznaka, se spet pojavi novo pogovorno okno in tu noter, kjer piše oznaka, zdaj napišemo, kako naj Word poimenuje ta element. Zdaj pa bodimo pozorni, ta oznaka je samo ta tekst pred številko. Številčenje je samodejno, torej napišemo noter, recimo jaz bom zdaj poimenoval to sliko, ne bo slika, ampak bom rekel fotka. Ampak tukaj zdaj zraven napišem recimo številke 1 ali pa 2 ali pa 3. Torej, ta napis je samo oznaka. Številke Word doda samodejno. Jaz vam zdaj tukaj pisal fotka, pa rečem v redu. Vidite, zdaj se je tu zgoraj spremenil napis v fotka 1. Oznaka fotka se je dodala tistim, ki so bile prej na voljo. Ok. Fotka 1. Zdaj pa kliknem gor, kjer piše fotka 1, napišem dvopiče, pa recimo zraven ime, kar ta slika predstavlja, bled. Še mogoče beseda o oštevilčevanju. Vidite, pri vzeto so nastavljene arabske številke, ki si seveda sledijo po zaporednem vrstnem redu. Naslednja slika bo imela dvojko in tako naprej. Kakaj so možnosti tega oštevilčevanja slik? Imamo pa tukaj spodi, vidite, možnost oštevilčevanja. Če kliknem jaz na oštevilčevanje, nam ponudi obliko zapisa teh števil pred elementi. A vidite, zdaj pri vzeto smo rekli so arabske, imamo na voljo še črke, velike male, pa rimske številke velike in male. Če bi želeli recimo spremeniti, tukaj izberemo, pa bom dal zdaj na rimske številke, pa rečemo v redu. In zdaj manjka samo še, da se dejansko ta napis ustavi pod sliko, kliknemo ukaz v redu. Tako. Ok, zdaj pa smo rekli, da je razlika med poimenovanjem slike, ki je oblikovana oziroma postavljena kot v vrstici z besedilom in ostalimi. Torej, bodite pozorni, ko smo ustavili napis pod sliko, ki je oblikovana v vrstici z besedilom, se je napis pod to sliko pojavil kot normalen tekst. Vidite, jaz ga lahko prestavljam, kaj dopišem. Ampak ta tekst je kot normalen tekst, kot da bi ga napisali na roke. Ok, zdaj bomo pa vstavljeno slikco noter, jo bomo spremenili postavitev strani, torej postavitev oblivanja besedila v recimo kvadrat in pogledali, kako je tam, kako se naredi tam s tem napisom. Torej, spet zavihek vstavljanje, skupina ilustracije, ukaz slike, pa bom dal recimo noter čebelo.
Spet ta čebela, mimo grede, ena stvar še. Ko vstavimo sliko v Word, recimo, da imamo pa sliko na voljo, ki je zelo, zelo, zelo velika, torej, da bila recimo resolucija slike zelo velika in je širina slike, če bi jo odprli v naravni velikosti, si izmišljujem recimo en meter. En meter širine slike. Word, ko vstavite sliko noter, seveda to sliko ustrezno zmanjša na, bi rekel temu, uporabno širino strani. Torej, širina strani v Wordu privzeto na A4 listu je 16 cm. In slika, ki jo je Word, ki smo jo vstavili za Word, je tudi v tem primeru široka 16 cm. Mogoče pa originalna slika recimo velika 30 ali pa 40 cm, ampak zato, da to sliko dejansko vidimo, jo je Word seveda ustrezno zmanjšal. In za mesto sliko spremenim spet na velikost 8 cm. In spremenil postavitev v recimo kvadrat. In zdaj bi si želel to sliko jaz poimenovati. Princip je isti. Desni klik, vstavi napis. A vidite, oznaka je zaenkrat enaka, med kar je pa treba biti pozoren, torej, ker je slika za zgornjo, je seveda številka za eno večja. Napišem napis. In to vstavim. A vidite, in zdaj razlika med napisom pod sliko, ki ni bila spremenjena postavitev besedila, oblivanje besedila, in to, ki je bila spremenjena oblivanje besedila v kvadrat, je ta, da je tukaj tekst, a vidite, zdaj v obliki takega tekstovnega okvira, tekstovnega okvira. Kaj to pomeni? To pomeni, da je tudi ta tekst zdaj v Wordu kot en objekt, a vidite, ker imamo ta okvir, temu se sicer drugače reče polje z besedilom, in ta tekst lahko seveda zdaj mi premikamo okoli, med tem, kot tistega nismo mogli, ne? Ki je zgori kot navadno besedilo. Slaba stran tega pa je ta, ne? Da lahko zdaj tekst po nesreči nerodno premaknemo stran od napisa, od slike. A vidite, in privzeto, ko vstavite tekst, torej napis, se ta polje z besedilom, je njegova širina identična sliki. Seveda lahko to zvečate, zmanjšate. Bi bilo pa zdaj v tem primeru, glede na to, da imamo torej dva objekta, eden je slika, drug je pa polje z besedilom, bi bilo to smiselno združiti v dejansko samo en objekt, kar pomeni, da bi v primeru, da bi se slika premaknala, se zraven premaknil tudi tekst. Ker če zdaj jaz premaknem sliko, tekst seveda ostane tam, kjer je bil. Pa bom zdaj razveljavil. No in to zdaj ne deluje samo zdaj v tem primeru, to sicer tekst pa slika, lahko združimo recimo tudi dve sliki med sabo ali pa recimo kakšen napis čez sliko. Kako zdaj to združiti? Torej, zdaj, če želimo združiti oba objekta v enega, jih je seveda treba najprej označiti. Kako to narediti? Kliknemo na en objekt. Zdaj pa stvari v Wordu in tudi drugač recimo kar v mapah, če bi želeli dve slike skupaj označiti, se označujejo tako, da držimo zraven shift in kliknemo še na sliko v tem primeru. A vidite, torej najprej sem zbral objekt napis, potem sem držal shift in sem zbral še sliko. In zdaj, če ste pozorni, v bistvu sta oba objekta izbrana, kako to vemo, da imamo povsod te kvadratke. Tako na sliki, kot na polju z besedilom. Kako to združiti v eno? Zdaj, ko je označeno, desni klik na katerokoli označen objekt, pa imamo tukaj ukaz, torej pet, četrti od spodaj na zgor, skupina in ukaz združi. Vidite, in če sem jaz zdaj kliknil skupina združi, vidite, je pa okoli vsega nastal en sam okvir in ta objekt zdaj deluje kot, torej ta dva objekta, napis plus slika, delujeta kot celota. Torej, če jaz ta objekt zdaj primem, pa ga nesem okoli,
Torej, premikam po dokumentu, a vidite se pa zraven premika poleg slike še napis. Kaj pa treba biti tukaj pozoren, je pa to, ko kliknem prvič na združen objekt, se seveda označi celoten objekt. Ko kliknem drugič, recimo, zdaj bom kliknil pa samo na čebelo, a vidite se je pa zdaj okvirček okolje postavil črtkan, medtem ko je slika, okvirček okolje slike, je pa s polno črto. Kar pomeni, če zdaj v tem primeru primem pa je slikco, pa jo peljem okolj, bom pa premikal samo in izključno sliko. Tako da to je, zakaj je to dobro? Zato, ker če bi si želeli mogoče kakšen del v združenem objektu spremeniti, ni treba objekta najprej razdruževati, spreminjati in potem nazaj združevati. Slaba stran tega pa je, da če se zmotite, kliknete pač enkrat, pa mogoče še enkrat, boste prestavili seveda samo tisti del, ki ste ga pač kasneje kliknili. Seveda, če se to zgodi, je vedno na voljo ukaz razveljavi. Ok, torej še enkrat, bistvena razlika med ustavljanjem besedila, torej ustavljanjem napisa pod sliko, ki je v vrstici z besedilom in sliko, ki je oblita, recimo v tem primeru s kvadratom, je ta, da se napis pod sliko v vrstici z besedilom ustavi kot navaden tekst, vidite, nobenega okvira okolj, medtem ko se napis pod sliko, ki je bila spremenjena postavitev, tekst ustavi v obliki tako imenovanega polja z besedilom. Še enega objekta, ki jih lahko potem v tem primeru združimo. Enega v drugega. Ok. V redu. Zdaj pa za konc dela slikami še v bistvu tole bomo naredili. V Wordu dokument bom ustavil dve sliki in sicer Pahorja in Cerarja. Zdaj pa, kot vidite, tukaj na Wikipediji nista enako visoka. Mi bomo pa točno to naredili. Ustavili bomo noter dve slikci. Jih enako, torej nastavili velikost enako, torej ne samo velikost posamezne slike, torej velikost širine ali pa višine, ampak bom opravil tudi tako, naredil tako, da bodo slike dejansko enako široke in enako visoke. Poleg tega jih bomo postavili desno, na desno stran, v isto višino in poimenovali. Ok, grem nazaj v Word dokument. V poglavje politika in uprava. Vidite, tukaj je glavni članek, predsednik republike, Borut Pahor, predsednik vlade, Miro Cerar. Ok, kako to narediti? Zdaj pa pač slike bo treba seveda obe ustaviti noter, se postavi najprej tam tja, kamer bom ustavil Boruta Pahorja, kliknem za vihek ustavljanje, zberem slike, zberem Pahorja, rečem ustavi, zdaj pa tam, kjer imamo Cerarja, zavihek ustavljanje, slike, zberem še Cerarja. Ok. In zdaj v prvem koraku, kar bi si želel, je slike, vidite, velikost slike, velikost Pahorja je 6x recimo 4,5, velikost Cerarja je pa recimo 1,5x1. Ampak sliki nista v istem razmerju, kar pomeni, da se razmerje med širino in višino spreminja. In v prvem koraku bom obe sliki spremenil, bom obema slikama spremenil razmerje med višino in širino. Če se spomnite, se to nahaja na zavihku oblika od slik v skupini velikost, je ukaz obreži in tukaj imamo na voljo razmerje med širino in višino. Zdaj pa slike, vidite, so pokončne, torej bom jaz zdaj sliko Boruta Pahorja recimo razrezal v razmerju 2:3. Pa da vidimo, kaj se zgodi. A vidite, slika se malo breže, zdaj v tem primeru, ker smo jo zožali na stranskih robovih. Pa recimo bi si želel, da bo širina te slike recimo 3,5 cm. Napišem v širino 3,5 in Pahorja smo zrezali v razmerje 2:3 in nastavili velikost slike na 3,5. Naslednja stvar, ki bi želel narediti, je postaviti seveda
pahorja na desen rob, za kar moram spremeniti postavitev. Torej bom nastavil tukaj možnost postavitve na oblivanje z besedilom kvadrat, ga bom prijel in ga bom peljal na desen rob. Vidite, spet ti zeleni vodniki za poravnavo omogočajo, da sliko postavimo natančno. In sedaj bom ponovil vajo še z Mirotom Cerarjem. Kliknem na Cerarja, seveda, da prijem do oblikovanja slike Mirota Cerarja. Spremenim najprej razmerje med višino in širino, na isto seveda kot Borut Pahor, pa širino na 3,5. Vidite, in te slikce, še nekaj smo pozabil, seveda postavitev je treba spremeniti v recimo kvadrat. In zdaj, če ste pozorni, te slikci sta enaki tako po širini kot višini. No in zdaj v zadnjem koraku jih bom še poimenoval. Desen klik na Pahorja oziroma Cerarja, vstavi napis, bom zdaj pustil kar fotka. Vidite, mimo grede, ta fotka je zdaj ostala noter. Ne? Če smo dali napis pod fotko, je na voljo tudi v drugem dokumentu. Seveda, dokler je prejšnji dokument odprt. Ok, fotka bom napisal Cerar. Pod Pahorja bom napisal Pahor. Vidite, zdaj, ker so slike premaknjene, seveda se napisi ustavijo kot polja z besedilom. In spet, da ne pride do tega, da bi mogoče po nesreči predstavil kakšno polje z besedilom ali sliko, samo od sebe, ne pa vse skupaj, bom vse te štiri objekte, ki so zdaj nastali, torej oba napisa in obe sliki, združil v skupino. Torej, Cerarja že imam zbranega, držim tipko Shift, kliknem drugi napis, kliknem še Pahorja, kliknem Cerarja in zdaj lahko vse štiri objekte združim v enega. Desni klik na enega izmed označenih, zberem ukaz skupina, pa ukaz združi. In te štiri slike, torej dve sliki in oba napisa, ti štiri objekti so zdaj postali en objekt in če jaz to primem pa peljem okol, seveda vozim in predstavljam okol vse to, kar sem združil. Ok. Seveda, dodatne možnosti nastavitve slik so seveda na voljo, takrat, ko pridete na tečaj Worda, na housing. Ok, naslednja zadeva, ki jo bomo delali, je pa mogoče malo bolj za šalo kot za res. Jaz bi si želel tekst napisati, bom zdaj vam pokazal, kako bi si želel. Torej ne bo šlo takole. Želel bi v Wordu napisati tekst, ki bo takle. Pa damo takole velikost, da bo pisalo kontra. To sem zdaj na hiter napisal v slikarju, ampak seveda več ni mi všeč oblika, črke niso enako velike in tako naprej. Kako to narediti sedaj v Wordu? Kako ustaviti noter tekst, da bo pisal obrnjeno, torej za 180 stopinj? Zdaj, na žalost, ali pa na srečo, se teksta ne da nastaviti v Wordu tako, da bi samo sebe bil napisan v obrnjenem vrstnem redu. Torej, od leve proti desni oziroma celo obrnjen za 180 stopinj, torej na glavo. To nam pa omogočajo tako imenovana polja z besedilom. Polja z besedilom smo zdaj na hitro spoznali že tukaj, vidite, pri poimenovanju spremaknjenih slik. Kako sedaj prijeti do tega polja z besedilom? Spet bom ostavil nov prazen Wordov dokument, Ctrl pa N je bližnjica na tipkovnici. In če želimo vstaviti polje z besedilom, je treba na zavihek vstavljanje v skupini besedilo, imamo ukaz polje z besedilom. Klik na polje z besedilom. Vidite, zdaj so tukaj nekaj vnaprej pripravljene možnosti teh polj z besedilom, ampak, če nam nobena izmed njih ni všeč in bi radi naredili to čist po meri, imamo pa na voljo tukaj ta zadnja oziroma pred ta zadnja možnost nariši polje z besedilom.
In zdaj mesto klikno. Klik na polje z besedilom. A vidite, se pa ta križec pojavil. In če ta križec tistem in držim levi miški gumb, seveda rišem polje z besedilom veliko pač po meri. Kliknem. Se je ustvarilo polje z besedilom, torej spet v bistvu kot objekt v Wordu, a vidite, noter zdaj utripa tale znak in lahko napišemo recimo takole. Mimo grede, tekst, ki ga napišete v polje z besedilom, lahko oblikujete zelo, zelo enostavno, tako kot da bi oblikovali tekst torej v Wordu, kot normalni tekst napisan na liste. Varianti seveda več, za vihek osnovno, a vidite, bom jaz zdaj malo povečil pisavo. Takole, dobro, zdaj malo prevelika, takole, rekel bom takole, rdeča barva teksta, pa dal bom recimo še rumeno ozadje teksta. Ok, in zdaj bi si želeli seveda ta tekst, a vidite, ena stvar še mogoče, no, če kliknem ven iz tekst iz polja z besedilom, lahko pa jaz v ozadju normalno pišem tekst. Zakaj? Zato, ker je to polje z besedilom kot nekakšen objekt v Wordu. A vidite, zdaj sem jaz to isto kot slika. Jaz sem zdaj to prestavil in tekst v ozadju se seveda vidi. Ena stvar, no, ki jo je treba biti seveda pozoren, tudi pri polju z besedilom smo dobili nov zavihek, orodja za delo s polji z besedilom, kjer imamo spet zavihek oblika. Zelo, zelo podobno kot pri slika. Če kliknemo to obliko, se pojavijo tudi neke dodatne možnosti pri delu s tem tekstom. Zdaj pa kako smo rekli, da bi si želeli tekst napisati v zrcalno sliko, kako to narediti. Vidite, tudi pri slikah, pa tega nisem povedal, ampak na vrhu vsakega polja, vsakega objekta imamo takle pol krogec, oziroma tri četrt krogeca s puščico. In če se postavite na ta del, torej na ta krogec, se vam tudi ta miška obarva zdaj pa s črnim takim tri četrt krogecom. In če zdaj mi to primemo, držimo levi miški gumb in sučemo, torej vidite, zdaj so se take puščice pokazale, če zdaj z miško sučemo, seveda tekst obračamo, torej to polje z besedilom obračamo. Ko pridete na 90 ali pa 180 stopinj, Word malce zastane, torej treba malo bolj miško malo bolj grobo porint v drugo smer, zato da lahko sučete naprej. A vidite, zdaj, ko sem prišel na 180 stopinj, je Word spet malce zabremzal miško, zaustavil in spustim levi miški gumb, pa smo dobili tekst obrnen, v bistvu zasukan za 180 stopinj. Ok. Malce bolj za šalo kot za res, za ustvarjanje kakih vabil, mogoče kakih smešnih infografik ali kaj podobnega, kar bi pač potrebovali. Seveda možnosti za polja z besedilom je še kar nekaj, ampak kot rečeno, na tečaju na housingu. Dobro, naslednja stvar, ki jo bomo naredili, zdaj jaz bom tole zaprl, tega ne rabim več, tudi teh dveh slikic ne rabim več. Smo nazaj v tekstu o Sloveniji in zdaj naslednja zadeva, ki bi si jo želel narediti, je, oziroma vas opomniti, kaj se da, je ustvarjanje tako imenovanih slogov. Slogi so, da tako rečem, vnaprej pripravljena oblika zapisa besedila v Wordu. Kaj pomeni oblika zapisa oziroma oblika besedila? Pod obliko štejemo nastavitev pisave, torej kar se nahaja na zavihku osnovno v skupini pisava, in tisto, kar spada pod skupino odstavek. Torej, v pisavi. V
Velikost pisave, barva pisave, slog, torej krepko ležeče podčrtano, napisano, podpisano, barva pisave. Pod odstavek spadajo pa poravnave, torej oznake, označeni seznami, oštevilčeni seznami, zamiki, razmiki med vrsticami in tako naprej. Zakaj slogi? Boste videli v kratkem, kako delati slogi. Torej, ko odpremo nov prazen Wordov dokument, jaz sem spet Ctrl-N, stisnem, da se nam je odprl nov prazen Wordov dokument, in ko odprete torej Wordov dokument, začnete pisati tekst, je ta tekst oblikovan, torej nastavljen na slog navaden. Vedno, ko odprete nov prazen Wordov dokument, je tekst, prazen tekst, torej tekst, navaden tekst, ki ga začnete pisati, slog navaden. Zdaj pa kje vidimo te sloge? Slogi so v bistvu skupina v zavihku osnovno, vidite, slogi imajo svojo skupino in tukaj, če ste pozorni, je nastavljen slog na navaden. Kako spremeniti, recimo, da bom jaz to zdaj spremenil tekst, pa bom napisal naslov, in bi si želel, da je tale naslov oblikovan kot slog naslov. Zdaj pa tukaj, če ste pozorni, pri slogih imamo eno možnost, oziroma možnosti naprej že, poleg navadene, tukaj ukaz še brez razmikov in potem naslednja stvar je možnost slog naslov 1, pa potem naprej slog naslov 2. Mimo grede prikažemo, vse sloge si prikažemo s klikom na tale trikotnik, ki ima svojo črtico zgoraj, klik, pa se pokažejo vsi slogi, ki so vnaprej pripravljeni v Wordu. Kako spremeniti slog? Če gre za, torej slog, smo rekli, je skupek nastavitev oblike pisave pa oblike odstavka. Če imamo samo eno besedo, je preprosto dovolj, da se postavimo v to besedo, bi rekel, trotlzicher varianta je pa ta, da to besedo tudi označimo. In zdaj jaz označil besedo naslov in bi rad spremenil to slog navaden v slog naslov 1. In če kliknemo, vidite, preprosto postavim se na slog naslov 1, kliknem in ta beseda naslov se je sedaj oblikovala v tako obliko, kot je nastavljena pri slogu naslov 1. Torej, druga pisava, velikost pisave je drugačna, barva je drugačna. Vidite, tudi tole razmik nad tekstom je malce večji. Tudi to je del nastavitve odstavka. Poleg tega smo pa dobili z slogom, ker smo vklopili slog naslov 1, smo dobili, to so vnaprej pripravljeni slogi v Wordu, ki se uporabljajo tudi za izdelavo kazal vsebine. Vidite, poleg tega, da smo dobili obliko tako pisave kot odstavka nastavljeno na slog naslov 1, smo zraven dobili tale trikotniček. Če jaz ta trikotnik skrijem, se sicer v tem primeru ne zgodi nič, zato ker nimamo spodaj nobenega teksta. Če pa naredim jaz takole, pa napišem še nek tekst zraven. Torej, to je tekst, ki spada pod poglavje, v tem primeru naslov, pa če stisnem ta trikotnik, ta tekst seveda zgine. Kaj je še na voljo, če zberem slog naslov? Na levi strani si bom zdaj vklopil pod okno za krmarjenje, ki ga vklopimo tako, da stisnemo, vidite, tukaj spodaj, kjer v statusni vrstici, kjer piše stran 1/1, bom kliknil, se pojavi na levi strani pod okno za krmarjenje in če se zdaj tukaj prestavim med naslove, vidite, nam Word omogoča, torej posod, kjer sem zbral jaz naslov 1, nam bo napisal naslov 1, če recimo zberem naslov 2, a vidite, kaj se zgodi. Dejansko nam to pod okno za krmarjenje omogoča neke vrste dobesedno navigacijo po dokumentu. Če kliknem jaz na ta naslov, se seveda prestavim v tisti del v dokumentu. Pa če kliknem na ta naslov, se postavim v tisti del v dokumentu, kjer je bil. Pa če mogoče zdaj to preverimo oziroma pogledamo, kako je z naslovi v tem
na našem tekstu, bomo rekli, aha, tale vsebina, bomo rekli naslov 1, pa potem tule zgodovina, bo spet naslov 1, slog naslov 1, potem geografija, bo spet naslov 1, slog. Tale glavni članek bi si pa želel, da bo to podnaslov, torej bom rekel tukaj pa naslov 2. Ok, in če zdaj odprem to pod okno za krmarjenje in se prestavim tukaj na naslove, a vidite, nam je izpisal vse, kar sem da zdaj označil slogom naslov 1, je pojavil, torej nekem takem kot glavni naslov pojavil, potem naslov 2, slog naslov 2 je pa vidite kot neke vrste podrejen naslov. In tako deluje pa tudi konec koncev kazalo vsebine. Torej, to je neke vrste kazalo vsebine, ki pa je namenjeno samo krmarjenju. Tega kazala vsebine z leve strani v tekstu ne vidimo. Bomo pa malce kasneje pogledali, kako kazalo vsebine dejansko naredimo. In če se zdaj spostavim pojavim na vsebino, a vidite me vrže v tekstu dejansko na tisto mesto. Torej, krmarim pod okno za krmarjenje, odkrmarim na tisto mesto, kjer se pojavi ta tekst. Pa če kliknem zgodovino, seveda se me vrže na zgodovino, geografija in tako naprej. Zakaj slogi? Zato, ker so to odlično orodje za ustvarjati oblike besedila, ki bodo prišle prav pač pri oblikovanju teksta. Pogosto se namreč zgodi, da namreč, če želite spremeniti velikost pisave, recimo teksta, pa že imate urejen dokument z naslovi, pa podnaslovi in tako naprej, je potreba pa recimo, potem se pa spomnite, da bi bilo treba pa navaden tekst spremeniti pisavo iz recimo 11, kaj v tem primeru na 12. Ne? In zdaj, kako to narediti, če ne uporabljamo slogov? Preprosto je treba ves tekst, ki ima 11, označiti, pa spremeniti na 12, pa spet tukaj označiti, pa spremeniti na 12, itd., itd. In zdaj dela s tem je ogromno. Če imate en tekst, eno, ne vem, magistersko nalogo, seminarsko nalogo, ki vsega 20-30 strani, že oblikovano z naslovi, je to stvar, ki je zelo, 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 zelo zamudna. Vemo pa, da navaden tekst v Wordu je oblikovan s slogom naslov. Torej, če jaz nastavim, spremenim, vidite, slog navaden ima velikost 11, če nastavim, da se bo slog navaden, da bomo kar direktno v slogu navaden spremenili velikost pisave, se bo seveda pisava spremenila na vsem tekstu, povsod, kjer je tekst nastavljen na slog navaden. Zdaj pa dajmo pogledati, kako spremenimo nastavitev sloga. Pa bomo pozorni. Tole, če pogledamo, kliknemo noter v tekst pod poglavjem zgodovina, imamo zbran slog navaden. Velikost 11, pisava kalibri itd. No, zdaj pa, kaj bomo vse naredili? Rekli bomo velikost 12, barva pisave bomo rekli, da bo rdeča, samo zato, da boste videli razliko, bolj očitno. Velikost, torej smo rekli 12, barva pisave rdeča, kaj bomo še rekli? Razmik med vrsticami 1,5, pa dajmo reči še oboje stranska poravnava. Ok. V redu. Kako spremeniti slog? Zavihek osnovno, skupina slogi, desen klik na slog navaden, ker namreč spremenjamo slog navaden, in imamo tukaj ukaz, a vidite, spremeni. Klik na spremeni in nam odpre pogovorno okno z lastnosti sloga. Če pogledamo, tu zgoraj imamo ime,
Zdaj pri slogu navade in pri slogih naslov tega ne spreminjamo. To so vnaprej pripravljeni slogi v Wordu, ki so tudi najbolj pogosto uporabljeni. Lahko pa seveda ustvarite lasten slog, pa mu date ime čisto po želji, ne. Če bi imeli recimo zdaj, ne vem, prej, ko smo imeli označen seznam, bi rekli pač, aha, seznam nivo 1, seznam nivo 2 in tako naprej. Kako spremeniti zdaj nastavitve sloga? Mimo grede nastavitve, nekaj jih vidite tukaj, vidite v polju, v sredini polja, kjer piše oblikovanje, drugače so pa tukaj spodaj v tem okviru napisani, kaki pač naj bodo ti slogi. No, in če želimo zdaj spremeniti, kako smo rekli, velikost pisave, bom jaz tole malo zaprl, da mi pokaže nastavitve, spremeni, a vidite, velikost smo rekli na 12, torej tule bom spremenil velikost na 12. Barva smo rekli rdeča. Smo rekli razmik med vrsticami 1,5, ali pa tale. Vidite, v tem srednjem polju se pa sproti spreminjajo nastavitve, ki bodo potem veljale za vse, ves tekst, ki je nastavljen na slog navaden. Ok, rekli smo to, pa obojestransko poravnavo še želimo. Takole. Zdaj, to so neke osnovne nastavitve tukaj na voljo, v te s temi ikoncami. Karkoli pa je želite dodatnih nastavitev in jih tukaj ni, ali pa bolj natančnih nastavitev, recimo razmik med vrsticami 1,75 ali pa recimo zamik pred in po odstavku za recimo 10 točk ali zamiki levo-desno za 2,3 ali 2,6 cm. Vse to in še več je pa na voljo, vidite tukaj spodaj, levo spodaj, pri ukazu oblika, če kliknem jaz to, se pojavijo dodatni meniji, dodatne možnosti nastavitve vsakega posameznega dela, torej oblike. In recimo, če kliknem pisava, se odpre pogovorno okno pisava, ki jo lahko natančneje določim. Ni samo velikost, barva in slog pisave, ampak je vidite tudi učinki pisave. Torej vse, kar spada k slogu, torej k oblikovanju pisave. Ampak jaz to zdaj ne bom nič spremenil, rečem v redu. In zdaj nastavitev je taka, kot smo si jo zaželeli. Rečem spet v redu. A vidite, kaj je zdaj Word naredil? Ves tekst, ki je bil nastavljen na slog navaden, je nastavil, torej spremenil obliko in nastavil na to obliko, ki smo jo nastavili v slogu. Vidite, povsod je zdaj rdeča barva pisave, velikost 12, zamik 1,5, obojestransko poravnavo. Torej, uporaba slogov je res ena izmed stvari v Wordu, ki jo je zelo, zelo smiselno uporabljati in se na tečaju, ki ga boste seveda obiskali, tej temi posveti zelo, zelo, zelo veliko časa. Kako spreminjati sloge, kako nastavljati nove sloge, kje vse sloge uporabiti. Ampak, a vidite, že tukaj, samo slog navaden sem spremenil, pa imamo celoten tekst, ki se seveda piše v slogu navaden, spremenjen. In zdaj ni nobene potrebe, da bi označevali vsebino vsakega posameznega poglavja in spremenjali na roke. Ok, zdaj pa jaz to nazaj spremenil, zato ker je malce preveč divja oblika. Bom spremenil nazaj na črno, pa na 11, pa recimo razmik med vrsticami N1. Pa rečemo v redu. A vidite, da se v trenutku ves tekst spremeni nazaj v tako obliko, kot je bila prej. Ok, zdaj pa mogoče sam še pri slogih ena beseda ali dve o slogih naslov. Zakaj in kako se uporabljajo? Kot vidite, ne, smo rekli, če označite nekaj slogom naslov, 1, 2, 3, seveda s tem ustvarjate neke vrste poglavja v Wordu. Vidite, zdaj ta vsebina, beseda vsebina je pri meni nastavljena na slog naslov 1, pojavi se ta trikotnik, če jo kliknem, seveda tekst pod naslovom
zgine oziroma se skrije. Če kliknem nazaj, ta trikotnik se spet pokaže. Zdaj pa zakaj uporabljati sloge naslov 1, 2, 3 in tako dalje? Zato, ker so hkrati to tudi nivoji, ki jih Word uporabi za izdelavo kazala vsebine. Zdaj bom pa jaz označil še ene par naslovov slogi. Gospodarstvo bom rekel naslov 1, pa glavni članek bo spet naslov 2, torej slog naslov 1, pa naslov 2, pa recimo takole. No, pa da ne bom zdaj pretiraval. Iz tega bi si želel zdaj ustvariti kazalo vsebine. Uporabil sem sloge naslov 1, naslov 2, naslov 3, ki jih Word samodejno uporabi za izdelavo kazala vsebine. Zdaj bom pa na vrh torej našega teksta bom dal kazalo vsebine, s tem, da bi želel tukaj ustaviti prazno stran. Nikar ne dela to tako, da se postavite na začetek pa stiskati tipke Enter. Sicer gre prijeti do naslednje strani, ampak če to naredite, potem boste kakršenkoli tekst boste zgoraj dodajali. Vidite, če jaz to zdaj, pa če vam kar pokažem, bom šel z Enterom do naslednje strani. Tako, zdaj sem na naslednji strani. Sicer stvar ok, ena stran je fraj, ampak če zdaj jaz zgoraj dodam kakšen tekst, vidite, kaj se dogaja. Če bi tukaj dopisal zdaj, uporabim sicer same meje, ampak samo, da ste videli primer, tudi tekst spodaj se je prestavil, ko sem tukaj nastavil oziroma napisal dovolj teksta. Zato tega na noben način, ne početno ta način, da bi z Enterom ustavljali nove strani. Zdaj bom jaz to seveda vse zbrisal. Kako to narediti? Zakaj takega se uporabljajo prelomi strani? Prelom strani v bistvu vam urine prazno stran, torej ta tekst, ki je že na tej strani, vam vrže na naslednjo stran in tista prazna stran, ki je, se seveda ustavi, deluje kot stran za sebe, torej ne vpliva na tekst, ki je bil premaknjen na naslednjo stran. Kako ustaviti prelom strani? Možnosti sta dve. Postavite se pred besedo, kjer želite ustaviti prelom strani. Bližnjica na tipkovnici je Ctrl pa Enter. Torej, Enter vam ustavi prazno vrstico, Ctrl pa Enter vam pa vam ustavi prelom strani. Druga varianta je pa zavihek vstavljanje, skupina strani, pa imamo tukaj ukaz prelom strani. Ok. V redu, se postavimo na mesto, kjer želimo kazalo vsebine in ker smo uporabili sloge naslov 1, 2 in če bi že imeli kakšen dodatni podnaslov, bi bil še naslov 3, torej slog recimo naslov 3 pa 4 in ti slogi so v bistvu vnaprej pripravljeni kot vnosi za kazalo vsebine. Kako ustaviti kazalo vsebine? Zavihek sklici. Pa imate kar prvo ikonco, kazalo vsebine. A vidite, imamo zdaj na voljo samodejna tabela 1, pa samodejna tabela 2. In recimo bom jaz zbral kar samodejna tabela 1. Pa se ustavi kazalo vsebine na podlagi slogov, ki smo, torej na podlagi slogov naslov 1, naslov 2, naslov 3, ki sem jih uporabil pri oblikovanju poglavij. A vidite, vse, kar je bilo potrebno narediti, je označiti naslove, oziroma naslove poglavij, ki naj bodo glavna poglavja, potem naslove poglavij, ki naj bodo podpoglavja in tako naprej, vklopiti sloge naslov 1, naslov 2, naslov 3 in tako naprej in potem zavihek sklici, kazalo vsebine, samodejna tabela 1, se ustavi kazalo vsebine, ki seveda pokaže tudi številke strani in tako naprej. Seveda možnosti za ustvarjati kazala vsebine je veliko, tudi nastavljati različne nastavitve teh kazala vsebine, ampak več o tem na našem tečaju,
ki se ga boste seveda udeležili. Ok. Mogoče samo še ena stvar pri teh slogih in predvsem specifično na slogih naslov. Želeli bi si seveda imeti označeno tako, ne, glavni naslovi, samo če napišem. Glavni naslovi hočem, da imajo enko, podnaslovi hočem, da imajo takole nivo in tako naprej in tako naprej. Vse, kar je potrebno storiti, da se to pojavi samodejno pri tekstu, ki smo ga označili s slogom naslov 1, 2, 3, 4 in tako naprej, je to. Se postavimo nekam, kjer je oblikovan tekst kot slog naslov 1, 2 ali pa 3, je vse, samo da je pač je ta slog. In zavihek osnovno, skupina odstavek, pa imamo tale ukaz, lejte, pri označevanju seznamov, in sicer ta tretja, večravenski seznami. In vidite, v tretji vrsti, tretja možnost, a vidite, ta glavni naslov, vidite, tukaj pa zraven pišejo slogi. Torej, zakaj še dodatna uporabnost slogov naslov? Ker lahko za oštevilčevanje po glavi uporabimo, če smo uporabili sloge naslov, lahko kar s klikom na tole možnost, samodejno poimenujemo, oziroma oštevilčimo poglavja. Tist, kar je slog naslov 1, dobi eno številko, kar je slog naslov 2, seveda dobi podrejeno številko in tako naprej. In če jaz dodam, recimo, zdaj upravna delitev je spet naslov 1, če kliknem, seveda to številčenje nadaljuje od prejšnjega izbranega naslova. Če označim recimo glavni članek, rečem naslov 2, dobimo seveda podrejeno številko. Če označim zemljevid občin, nastavim naslov 3, dobimo 3 številke. In tako naprej. Torej, uporabnost slogov je res izjemna in jih je zelo, zelo dobro znati. Pa ne, da jih je zdaj dobro znati kot sami po sebi, zato ker lahko delamo tudi brez njih, ampak delo v Wordu izjemno, izjemno poenostavijo in avtomatizirajo. Kar pomeni, da bo potrebno manj uloženega truda, predvsem pa manj izgube živcev, če se slogi res naučite delati. Tako da priporočam, da res pridete na tečaj in se to naučite. Ok, gremo naprej. Naslednja zanimiva stvar v Wordu so tako imenovani opombe. Verjetno ste že daj videli kako knjigico, kjer je napisano, je napisan tekst, potem je pa zraven ene besede, taka mala enkica narisana in je na dnu strani narisana črta in pod to črto še enkrat ta enkica, pa ta beseda dodatno razložena. Kako to narediti? Stvar je zelo enostavna. Postavimo se za besedo, ki jo želimo dodatno razložiti. Recimo, jaz bom zdaj razložil dodatno tole besedo plebiscit. Se postavim za besedo plebiscit, spet zavihek sklici. Vidite, imamo zdaj skupino ukazov sprotne opombe. In največji ukaz ustavi sprotno opombo. Zdaj sprotna opomba pomeni, da se bo ustavila na dno strani, končna opomba, vidite, tukaj imamo na voljo tudi končno opombo, bo šlo pa čist na konc dokumenta. To je, ustavi sprotno opombo, kliknem. Vidite, se tukaj zraven napiše enkica in na dnu strani se nariši črta, pa tukaj zraven tudi enkica. In zdaj, če napišem, če bi želel dodatno obrazložiti plebiscit, bi tukaj napisal tekst plebiscit je bil način odločanja
državljanov itd. In zdaj, če želim recimo dodatno razložiti še kakšno besedo, pa bomo rekli tukaj le demokracija. Kliknem za demokracijo, stavim novo sprotno opombo. A vidite, kaj se zgodi? Nariše se dvojka, torej samodejno se številči, spodi se seveda nariše tudi dvojka in razložim za demokracija. Demokracija je družbena ureditev in tako naprej. Zdaj bi se pa jaz odločil, da bom razložil recimo še besedo Slovenija, ki je pa zdaj med obema sprotnima opombama, se postavim za Slovenijo, kliknem ukaz stavi sprotno opombo, a vidite, kaj se zgodi? Seveda se preštevilči. Slovenija dobi številko 2, demokracija se spremenila v številko 3, če pogledamo spodaj, seveda se je ta dvojka urinila. Slovenija je najlepša država. Ok. In če zdaj želimo kako opombo pa zbrisati, gremo pa preprosto v tekst in to številko zdaj z delete ali pa z tipko backspace zbrišemo. Trojka tukaj zgine, zginila je tudi trojka od spodi v dodatni obrazložitvi. Seveda se da nastavljati še neke dodatne možnosti pri teh opombah. Bi pa želel nekaj povedati, da tudi te opombe lahko za njih ustvarimo, spet se vračam na sloge, lahko ustvarimo svoj slog. A vidite, zdaj je nastavljena velikost 10, pisava kalibri in tako naprej. Če bi želeli, bi lahko recimo nastavili slog, pa bi mu rekli opombe in bi seveda to veljalo potem za vse opombe, bi bile nastavljene s tem slogom. Ok. Zdaj pa naslednja stvar, ki bi jo rad povedal, je oblikovanje glave in noge. To je tudi ena izmed zelo pomembnih stvari v Wordu. Torej, glava in noga sta tekst, ki se pojavlja na vsaki strani v Wordovem dokumentu. Recimo, da bi si želeli napisati na vrhu nad celotni tekst, kdo je to naredil, kje je bilo narejeno datum. V nogo bi pa želeli recimo dati eno slikco, ki bo kot recimo naš logo, pa recimo številko strani. Kako prideti do glave in noge? Zelo enostavno. Torej, glava se nahaja nad tekstom, noga se nahaja pa pod tekstom na eni strani. Zdaj, če želimo prijeti v nastavitve oziroma v nastavljanje glave in noge, pa bom recimo zdaj najprej nastavil glavo, preprosto dvokliknem na tisto polje oziroma v območje na strani v Wordu, ki vsebuje glavo in nogo. Torej, dvoklik v glavo. Se pojavi, a vidite, vklopi se glava pa noga, torej to je noga prejšnje strani pa glava te strani, ampak če ne spreminjamo nekih nastavitev, se seveda noge na eni strani pojavijo na vseh straneh in tudi glave na eni strani pojavijo na vseh straneh. Da si boste lažje predstavljali, torej glava in noga sta razdeljeni na tri dele, levo, sredina in desno. Med njimi se premikamo s tipko tabulator. Vidite, jaz zdaj v glavi na levi strani stisnem tipko tabulator, se prestavim na sredino in če stisnem še enkrat tabulator, se prestavim na desno stran. S tem seveda sem vklopil, torej prestavil se sem z leve proti desni in če hočem zdaj nazaj, je treba seveda te tabulatorje zbrisati. Tabulator ni zdaj samo premik po delu glave oziroma noge, ampak je hkrati v bistvu ustavljen znak, tako da, če ga ne želim, ga je treba pobrisati. Pobriši se pa tako kot navadni tekst, torej z backspace-om, pridem nazaj na začetek. Ok, glava, noga. Če ste pozorni, dobili smo zavihek na črt od glave pa noge.
Torej, spet neke dodatne možnosti, kot če ste prej bili pozorni oziroma se spomnite od slik, smo dobili zavihek oblika. Če vklopimo glavo pa nogo, dobimo možnost načrt in neke dodatne nastavitve, kaj se da z glavo pa nogo delati. Mimo grede, kako iti ven iz glave pa noge, ven nazaj na navaden tekst, a vidite, če jaz kliknem, ker ven ne bo šlo. Ne? Varianta je ta, da date tukaj možnost, torej ukaz zapri glavo pa nogo v zavihko načrt, torej tale velik X. Druga varianta pa je, da preprosto dvokliknete nekam ven iz glave pa noge. Torej, če tako, da vstopimo v glavo ali nogo, dvokliknemo, da prijemo noter, prijemo z dvoklikom tudi ven. Tako. No in zdaj, glava pa noga sta v bistvu tekst, ki ga tudi pišemo normalno kot navaden tekst, kot da bi pisali neko vsebino v sam papir, torej v same liste na Wordu. Kako zdaj napisati? Jaz bom zdaj najprej napisal pač levo zgoraj v glavo bom dal svoj ime pa priimek. Torej, preprosto napišem na roke. In zdaj na sredino smo rekli, da pridem s tipko tabulator, torej stisnemo tabulator, se prestavimo na sredino in v sredino bi rad napisal današnji datum. Ampak ne bi ga rad napisal na roke, torej ne bi želel napisati 7.3.2016, ker namreč, če napišem jaz na roke, sicer nič narobe, ampak jutrišnji datum, torej če bi odprl ta dokument spet jutri, se ta datum ne bi spremenil, ampak bi ostal 7.3., zato ker smo ga napisali na roke. Obstaja seveda druga možnost, in sicer, da se ta datum ustavi v glavo, nogo kot neko polje, torej kot neka vnaprej pripravljena funkcija, ki jo Word ponuja, ki se bo potem pa posodabljala. Ne? Če jaz bom jutri odprl dokument, bo jutrišnji datum, če ga bom odprl pa naslednji let takli čas, bo pa datum od takrat. Kako to narediti? Torej, v zavihku načrt, od glav pa nog, ne? Gremo v skupino ustavi. In ta prva možnost pri ustavljanju glav nog je tale ukaz datum in ura. Kliknemo na datum in uro. Nam ponudi neke možne oblike zapisa datumov. Zdaj vidite tukaj, ker je zbran jezik slovenščina, so seveda slovenski zapisi. Če bi zbrali to angleščino, bi imeli pač angleške zapise. No? Ampak pač seveda pri nas imamo slovenščino, torej slovenski jezik. Če vstavimo datum, ker tako rečemo v redu, se bo spet ustavil datum tako, kot da smo ga napisali na roke. Če pa damo tukaj kljukco noter v samodejno posodobi, pa rečemo v redu, se je pa noter ustavil datum kot polje, torej kot funkcija, ki bo jutri po jutrišnjem, pač ko se bo datum spremenil, hkrati spremenila tudi datum zapisa tukaj v Wordu. Torej, če bomo stvar odprli v sredo, se bi tukaj dokument odprli v sredo, se bo tukaj izpisal datum 9.3. Če bomo odprli naslednje leto, se bo pa izpisal naslednje letni datum. Zdaj, če to želite, je to smiselno narediti na ta način z ukazom datum in ura, zato da ni treba na roke popravljati datuma. Če pa pač potrebujete samo današnji datum, ga lahko pa seveda na roke napišete. Ok. Naslednja zadeva, ki bi se želel dati noter, je, smo rekli, bomo rekli eno slikco, bomo dali noter, recimo slikco, ki predstavlja logo našega podjetja. In zdaj princip ustavljanja slik v glavo pa nogo je identičen principu ustavljanja slik v tekst. Se postavimo, kjer želimo imeti sliko, torej v tem primeru sem šel zdaj na desno stran v glavo in imamo na voljo, a vidite, pri zavihku načrt od glav pa nog, v skupini ustavi in koncu tudi slike. In če jaz kliknem to v koncu slike, je princip čist isti kot pri ustavljanju slik v dokumentu. Torej, zberem sliko, ki bi želel dati noter, pa bom dal recimo za Celje. Ok. Kaj se zgodi? Slika Celje je zelo, zelo, zelo velika. A vidite, in zdaj
Word jo je pač vstavil takšno, kot jo je lahko v glavo prenovil. Ampak noben problem, ne? Sliko preprosto zmanjšamo, recimo bom zdaj tukaj širino na 1 cm. A vidite, in je zdaj slika ustavljena v glavo, desno zgoraj, z velikostjo 1 cm. Zdaj v tem primeru pač slika Celje kot taka ni najbolj smiselna. Če imate pa kak logo, pa itak logo ti so recimo neke take velikosti. In zdaj pač probate večati velikost slike, toliko, da mogoče recimo ne prestavite črte, kar pomeni, da bi eventualno znižal, kje naj bo glava v dokumentu. In to je to. In na ta način ustavite sliko, zdaj, če imate kak logo, bo seveda zelo dobro prišel noter kot en del dokumenta. Ok. Kako zdaj v novo? Zdaj, tukaj jo vidite, da jo imam na prejšnji strani napisano, tako da lahko kar kliknem v njo. Obstaja pa seveda varianta, da se zapeljete s koleščkom, z miško dal na dno te strani, pa kliknete v novo ali v zavihko načrt od glave pa noge. Vidite, imamo skupino krmarjenje in lahko s tema dvema ikoncema, pojdi v glavo, pojdi v nogo, preklapljamo med posamezno glavo in nogo. Ok. Torej, v nogo smo pa rekli, da bi želeli dati noter številko strani. Pa želeli bi jo dati na sredino. Pa želeli bi dati ne samo arabsko številko, ampak bi želeli recimo dati rimske številke. Kako zdaj to narediti? Torej, ustavljanje glave in noge, torej številk strani v glavo in nogo poteka v dveh korakih. V prvem koraku preprosto ustavimo glavo, pardon, številko strani in jo potem v drugem koraku uredimo, kako naj izgleda, torej obliko zapisa, arabske, rimske črke in tako naprej. Kako ustaviti številko strani? Zavihek načrt od glave in noge. A vidite, imamo v prvi skupini glava in noga na voljo ukaz številka strani. Kliknemo na številko strani in zdaj zberemo, kam ne to številko da. Vrh strani, dno strani, robovi strani ali pa trenutni položaj. Zdaj smo rekli, da je hočemo dati na dno, na sredino. A vidite, se postavim na možnost ustavljati številko na dno strani. Pa imamo pozicije. Levo, sredina, desno. Poleg tega imate pa na voljo tudi neke vnaprej pripravljene oblike teh številk strani. A vidite, kako naj izgleda. Na levi, z oklepajih, kot tabulator. Vidite, neke vnaprej pripravljene oblike, ki jih Word pač ponuja. No, jaz bom zbral kar to navadno številko in sicer jo bom dal na sredino strani. Kliknem. A vidite, v prvem koraku torej sem ustavil številko strani, privzeto je ustavil arabsko številko in ker sem na drugi strani, je seveda dal številko 2. Zdaj pa bom nastavil, kaka pa naj bo ta oblika. Torej, nočem več arabske številke, želel bi rimske, pa recimo, če grem na prvo stran, na prvi strani je zdaj enka seveda in bi si želel, da recimo se začne pa številčiti z rimsko 3. Ni treba nič označvati, preprosto stojimo v nogi, zraven številke strani, spet zavihek na črt od glav pa nog, gremo v skupino glava in noga, kliknemo številka strani in zberemo ta predzadnjo možnost, oblikuj številke strani. Klik. A vidite. In zdaj najprej zberemo tukaj zapis, kakšen naj bo, arabske, rimske, smo rekli rimske. Pa še to. A vidite, če nadaljuj iz prejšnjega odseka, zdaj glede na to, da imamo pač kar en dokument kot celota, pomeni, da bo začel številčiti z 1, če pa kliknemo tukaj začni z, a vidite, lahko pa zberete sami, s katero številko naj začne številčiti strani. Pa rečemo redo.
A vidite, sem na prvi strani. In številka strani, ki jo imam, je tretja. In če gremo naprej, seveda sledi tako dalje. Mimo grede, če bi radi to številko strani povečali, pomanjšali, spremenili barvo, preprosto označite, zavihek osnovno, povečate velikost pisave, pa recimo barvo. Ta številka strani je torej identično kot kjerkoli drug tekst, ki ga opišete v Word, oblika deluje na isti princip. In če pogledamo zdaj naprej, seveda številke strani si sledijo po vrsti, ker sem spremenil obliko na prvi strani, se seveda oblike poznajo tudi povsod drugje. Kaj je tu še dodatnega v natečaju? Se bomo naučili seveda, kako številčiti strani različno, kar pomeni recimo prve tri strani bodo arabske številke od 1 do 3, potem ostale številke strani pa recimo s črkami od 1 oziroma od A, B, C in tako naprej. To je pa stvar, ki tudi zelo, zelo pogosto pride prav in jo bomo predelali na tečaju. Ko se vidimo. Ok. Zdaj pa ena stvar, zadnja stvar, ki jo bomo še povedali, je pa priprava strani za tisk. Namreč dokumente, pogosto, najpogosteje, ko dokument naredite, ga je seveda treba naprintati. In pod nastavitve strani seveda spada kol dalj stran od roba naj bo pisava, kako veliko strani bomo uporabili, recimo, če imamo printer, ki je zmožen natisniti A3 list, lahko zberemo velikost papirja A3. Zbrali bomo še, kako naj bo stran postavljena, torej pokončno ali ležeče. In seveda neki možnosti, ki jih Word ponuja pri samem tiskanju. Zdaj pa, te nastavitve se nahajajo na zavihku postavitev strani. Torej se bom zdaj prestavil iz zavihka osnovno na zavihek postavitev strani. Klik. In, a vidite, vse skupaj, kar pač potrebujemo, se nahaja v skupini krta prvi priprava strani. Pa bomo šli lepo po vrstnem redu. In sicer, prva ikonca so robovi. Vidite, pri vzeto gledano so v Wordu robovi nastavljeni na 2,5 cm od roba, tako zgoraj kot spodaj in levo in desno. Vidite, tukaj imamo zdaj še neke vnaprej pripravljene možnosti, kako naj robovi bodo, torej, a vidite, Word ponuja še ozko postavitev, zmerno, široko, pa zrcaljeno. Zdaj, če nam nobena od teh ne odgovarja, imamo seveda možnost nastaviti to na roke. Tako da kliknemo spodaj ukaz prilagojanje robovi. Klik. A vidite, in zdaj tu zgoraj odpre se pogovorno okno, seveda priprava strani in v zavihku robovi smo in tu zgoraj zdaj nastavljamo, kak naj bojo ti robovi. A vidite, zgoraj, spodaj, levo, desno in čist po meri nastavite, kak pač želite. Pa da vidimo, kaj se zgodi, ne? A vidite, zdaj sem zgoraj nastavil malo manj kot spodaj, pa levo je malo več kot desno. A vidite, in sem čist po meri nastavil, kakšni naj bodo ti robovi. Kar je še fajn je to, da če printate liste navadno, torej enega za drugim, je to to, kar se nastavitev tiče. Če bi pa želeli printati oboje stransko zavezavo, je pa treba tukaj, vidite, pri prilagojenih robovih v strani kliknati preveč strani na voljo zrcalni robovi. To pomeni namreč to, da če printamo tako, da bomo vezali, torej oboje stransko, bo mogel biti rob, recimo zavezavo na notranji strani, večji kot na zunanji. In pri
postavitvi navadno, seveda ne moremo nastaviti, da naj bo enkrat rob na levi strani večji, drugič pa na desni. Če pa preklopimo tukaj v zrcalne robove, nam pa da na voljo seveda znotraj rob in zunaj. Znotraj seveda tam na notranji strani listov, kar pomeni na lihi strani na desni, na sodi strani pa na levi. Ne? In zunani rob. Tako da to omogoča, če bi želeli naprintati nekaj oboje stransko in potem zvezati. Ok. No in če zdaj vidimo, jaz sem zdaj to spremenil, a vidite tukaj za razliko. To je soda stran, je na desni več, liha stran je pa na levi več. In če bi to seveda si predstavljali kot knjigo, bi bilo to v redu, zato ker mora biti pač notranja stran vsakič tista, ki je širša, da je prostor za vezavo. Ok, naslednja stvar pri nastavljanju oziroma pripravi strani za sam izgled in tudi tiskanje je seveda usmerjenost. Spet zavihek postavitev strani, skupina priprava strani, ta druga možnost usmerjenost. Tu neke velike znanosti seveda ni, lahko preklopimo iz pokončnega veležeče ali obratno, seveda list obrne pač ustrezno. Vidite, jaz sem zdaj zbral veležeče. Pa je pač list obrnil po strani. Bom dal nazaj na pokončno. Naslednja zadeva, velikost strani. Vidite, če kliknemo velikost, za na voljo se pojavijo neke, pri nas pač poznamo velikosti A3, A4 in tako naprej. Staja pa tudi seveda neke dodatne možnosti, to so ene anglosaksonske mere. Če nam pa nobena od teh ne odgovarja, lahko pa seveda spet mi to tolnimo po meri. Recimo, za primer, pripravljate vabilo na ne vem, zabavo ob 10. obletnici podjetja, pa bi želeli pripraviti eno tako kvadratno vabilo, ki ga boste seveda potem poslali po elektronski pošti. In je treba pripraviti velikost papirja 20x20 cm, da ste pa naredili recimo en PDF. Ne? Zato je treba zbrati seveda pa, ker te nastavitve ni, ker takega papirja dejansko ni za printanje, se da pa nastaviti seveda čisto po meri, torej več velikosti papirja. A vidite, imamo zdaj tukaj zgoraj, nastavimo po meri širino, pa recimo po meri višino. Torej 20x20 cm, rečemo v redu. Vidite, zdaj so listi veliki 20x20 cm. Torej, če bi želeli imeti, se da to narediti. Je pa problem pri tem, če hočete pa to naprintati. Ne? Namreč takega lista ni in je to bolj smiselno in pripravno in priročno samo za ustvarjanje recimo PDF-ja. Ok. Zdaj pa dajmo pogledati, kak se da pa to naprintati. Torej, če želimo zdaj pa to našo stvar dejansko naprintati, je treba najprej iti v predogled tiskanja. Kako pride do tja? Zavihek datoteka in se v tem modrem polju prestavimo na ukaz natisni. A vidite, zdaj nam na desni strani prikaže predogled tiskanja. Alternativa, kako prijeti do sem, zdaj namreč iz tega pogleda gremo nazaj v dokument, tako da ti stisnemo tole ikonco za spuščico nazaj, pa pridemo spet v dokument. Kako prijeti z bližnico na tipkovnici do predogleda tiskanja, pa Ctrl-P, Ctrl print po angleško in to je to. Ok, in zdaj možne nastavitve tiskanja. Torej, a vidite, tale ukaz natisni je seveda končen cilj. Ko kliknete to, se zadeva seveda pošlje v tiskalnik. Tukaj nastavite, koliko kopij želite. Potem pa neke nastavitve tiskanja. A vidite, če kliknemo tukaj natisni vse strani, imamo na voljo nastavljati, kaj vse naj se natisne. Predvsem bi opozoril oziroma pokazal na tole. Natisni le lihe strani, natisni le sode strani. Če nimate printerja, ki lahko tiska oboje stransko,
je smiselno najprej natisnati le sode strani ali pa le lihe, potem pa liste obrnati, pa natisnati le sode strani. Torej, tukaj lahko nastavite, kaj naj printer dejansko printa. Če bi želeli pa recimo natisnati samo prvo, šesto, pa osmo do 15 stran, pa preprosto tukaj noter, kjer piše strani, kliknemo, napišemo ena, zdaj pa tiste strani, ki se med sabo ne držijo, jih ločimo z vejco, prva, peta, pa recimo tiste, ki se pa skupaj držimo, držijo, jih naredimo pa z minusom. Osma, minus 15 stran. In zdaj bo seveda on na printu samo te strani. Prvo, peto, osmo do 15. Naslednja stvar, ki je seveda tukaj za nastaviti in je nismo že prej pripravi strani nastavili, je tole, a vidite, kjer piše zbrano. Če kliknemo, imamo na voljo še pa ne zbrano. Kaj to pomeni? Če tiskamo več kopij kot eno, lahko zberemo, ali naj se natisne ena celotna kopija, pa potem naslednja celotna kopija, pa še naslednja celotna kopija, to pomeni zbrano tiskanje. Če pa kliknemo nezbrano, pomeni pa, da se bojo natisnale najprej vse prve strani, pa potem vse druge, pa potem vse tretje in tako naprej. V večini primerov se tiska zbrano, zdaj, če pač slučajno bi pa rabili najprej vsako posamezno stran, se pa lahko tukaj preklopi na nezbrano. Potem usmerjenost, velikost papirja pa robov smo nastavili že v zavihko postavitev strani. Imate pa na voljo lete še tole, koliko strani na list naj naprinta. Recimo, če delate kake izročke, ali pa mogoče recimo študenti kake švingljce, se da brez da vi pomanjšate tekst in se, bi rekel, mučite, kako velik naj bo, se da v Wordu pač povedati, da naj naprinta preprosto recimo vaše 4 strani na en list papirja. Ok. No in seveda se je zadnja stvar, ki nam še ostane pri tem, je shranjevanje. In recimo, če bi želeli to po elektronski pošti poslati, ustvarjanje PDF dokumenta. Kako? Zdaj, ta moj dokument je že enkrat bil shranjen. Jaz bi si ga pa želel shraniti pod drugim imenom, torej moram izbrati ukaz shrani kot. Kako do njega, zavihek datoteka, pa spet v tem modrem polju kliknemo kaz shrani kot. Vidite, zdaj, to je novost tudi v Wordu 2.13, nasploh v Office 2.13, je treba zbrati, da želimo to seveda v našem računalniku, OneDrive pa druga spletna mesta imate na voljo, da shranjujete direktno v oblak. Jaz sem zdaj kliknil računalnik in zdaj vam na desni strani ponudi neke mape, ki so bile pač do zdaj uporabljene za shranjevanje. Če nobena od teh map ne velja, seveda imate spodaj na voljo ukaz prebrskaj. Kliknemo na prebrskaj, zberemo mapo, kamer želite shraniti, napišite ime dokumenta, Slovenija urejeno, zberete vrsto dokumenta, zdaj večinoma bo kar Wordu dokument v redu, pa rečemo shrani. Bližnjica, da ukaza do ukaza shrani kot na tipkovnici je F12. F12. Pa odpre kar ukaz shrani kot v zadnji mapi, kamer ste to shranjevalo. Če pa seveda zadeva je že shranjena, je pa preprosto treba klikniti tukaj ukaz disketico tule gor shrani ali bližnjica na tipkovnici Ctrl-S in vam seveda prejšnjo verzijo prepiše z naslednjo, torej s tem, kar ste pač spremenili v samem dokumentu. Kako pa zdaj to shraniti kot PDF oziroma objaviti kot PDF? Nič težjega, isto je spet treba iti v shrani kot, spet ali F12 ali pa datoteka shrani kot, spet zbrati mapo, kamer želite shraniti, pa bom jaz zbral spet kar ta Word webinar, pa pri vrsti dokument, vrsta datoteke zamenjati tukaj samo v PDF. Pa imate dvojno možnost pri shranjevanju in sicer običajno objava v spletu in tiskanje, torej, če hočete to stvar nekje odpreti pa naprintati.
je pač mal večja velikost PDF-ja, če želite pa, pa to recimo samo na internet ali pa nekomu po, po elektronski pošti poslati, pa ni nobene potrebe potem, da bi dokument bil prevelik, lahko pa zberete tukaj minimalna velikost in vse, kar je treba zdaj narediti, je shrani. Ok. Zadevo je shranil. Če pogledamo v... Ali pa ni. Če pogledamo v, v mapo Word webinar, je seveda stvar shranil pod, pod PDF. Vidite, ampak jaz trenutno nimam naloženega nobenega, nobenega pregledovalnika PDF-jev, ampak če pogledamo kot tip datoteke, vidite, Slovenija je urejena datoteka PDF. In to je vsa umetnost pri shranjevanju oziroma ustvarjanju PDF-jev v, v, v Wordu. Ok, to bi bilo to z moje strani, kar se tiče ene predstavitve, osnovne predstavitve Worda. Kaj bomo še vse delali na tečaju, pa če gremo kar po vrsti, mogoče po zavihkih. V zavihku osnovno bomo dodatno pregledali zavihe kot stavek. Možnost je cel kup. Zamiki, razmiki, zamiki in razmiki recimo pri, pri označenih seznamih, pri oštevilčenih seznamih. Tale po teh besedila bomo pogledali, kaj to pomeni. Verjetno tega še nikoli niste videli, je pa stvar zelo, zelo uporabna. O slogih bomo debatirali in preizkušali in veliko, veliko časa namenili temu, zato ker so res, res uporabna stvar v Wordu. Ok, potem s slikami se bomo še malo dodatno igrali, z glavo, nogo se bomo dodatno igrali. Pogledali bomo, kako se da vodni žik v, v, v ozadje dokumenta, oziroma ne samo to, da bi recimo eno sliko dali ozadje, ampak da bi dali v ozadje sliko plus en napis, recimo vaš logo v ozadje dokumenta plus napis čez. Dodatno bomo pogledali seveda, kako se nastavlja kazalo vsebine, kako se vstavi kazalo slik, kakšne so možnosti pri oblikovanju kazalo vsebine, kazalo slik, kaj vse lahko zajemajo. O opombah bomo še kaj več povedali. No? Ena stvar, ki je zelo, zelo pomembna, je povezava Excela in Worda, in sicer recimo ustvarjanje verižnih pisem ali pa printanje nalepk oziroma printanje kar direktno na ovojnice, recimo iz enega seznama podatkov, ki ga imate v, v, v Excelu pripravljenega. To, mogoče še kakšen, v bistvu bomo zaščito še pogledali v Wordu, kako se omeji oblikovanje, kako se shrani dokument, tako da ga je treba, da je treba pokazati oziroma napisati geslo, da se odpre. Naučili se bomo menjati recimo, ne vem, vse, vse črke A bi si želeli zamenjati z, z velikimi črkami A, si bomo pogledali, kako se to naredi. Pogledali bomo, kako se sledi spremembam. Verjetno ste že daj dobili kak dokument, ki je bil revidiran, pa ste lahko shranjevali ali zavračali spremembe, ki jih je nekdo naredil. Pa mogoče kakšen makro bomo naredili, torej automatizirano sosledje ukazov v Wordu. Tako da jaz vas vabim, da spremljate našo spletno stran. Novice o tečajih bodo objavljene. Upam, da se vidimo v čim večjem številu. Verjamem, da je bilo tole poučno, je pa možnosti še zelo, zelo veliko, tako da predlagam, da se tečaja držite. Hvala lepa za vašo pozornost, lep dan še naprej.